na klanc me je nekaj hotel rasturati, pa na terov, ali. Jaz sem bil v rdečih, pa celo mi je malo šov, pa sva prišla na spust, ali. Sem pa jaz ga ujel, pa prehitel, pa rekel, ne, ne greva zdaj počasno, čakaj malo. Poštovane in dobrodošli, cenjeni poslušalci in drage gledalke, spremljate 20. jubilejno epizodo podcasta Za gred, za tek in z mano je danes izjemen gost. Iz osrčja Bohinja se javlja sam veliki Marjan Zupančič. Marjan, dobrodošel, hvala, ker si se odzval v bilu na pogovor. Živo! Če te lahko predstavim, si legenda slovenskega gorskega teka, aktiven 35 let, rečeva mladosti kolesar, kasneje duatlon, turni smučar, večkratni reprezentant v gorskem teku, večkratni državni prvak v gorskem maratonu, pa medalist svetovnega prvenstva 2011, sedemkratni zmagovalec triatlona jeklenih, zadnja leta pa serijski zmagovalec na ultra trailih in za piko na i še rekorder slovenske planinske poti, kar trikratni zadnjič preteklo poletje 2020, ko je dosežek izjemno odmeval. Sem še kaj pozabil, Marjan? Pa se je kar nabral nekaj, zdaj. Sigurno smo kaj pozabili, ampak le. Važno, da so ta glavne stvari. V 30 letih se nekaj nabere. Ne? Nekaj nabere, ja. Sej. Glede na to, da imaš po tem lepo govoru nočno službo, najbrž si danes že tekel, oziroma se športno vdejstvoval. Ja, je že na Stravi, v bistvu sva šla žena, sva šla en krogec lepo po Bohinju tako hodati, tako da 9 km, pač regeneracije. No. Tako da. Kombiniram za športe po zim, tako da menjam, da ne obremenuje samo ene niste mišice. Tako da. Ta cross trening se mi zdi je... Pozabila sva tudi na smučanje tekmovalno prej, ja. Bil si reprezentant, najbrž udeleženc večjih tekmovanj. 6 let reprezentant v turnem smučanju. Nisem bil tudi znajcem državam prvak v dvojicah, no, enkrat, ker moj šenk nekaj zaštrikal, pa sem jaz pa mogel skočati. Mislim, da bi tako tudi, sicer to je že kar nekaj let nazaj. Dobro. Fajn se je pogovarjati s človekom, ki pozabil, koliko ima državnih naslov. Ne? Ja, mi vsi ostali smo državne zaslove, naslove samo gledali na podih, ampak zato sem rekel prej, ne, da mi je v čast in da imam par vprašanj pripravljenih, da Marjana Zupančiča razkrijemo, morda tudi na način, kot ga še ne poznamo, ampak vseeno, začetek moram začeti s posebno najavo. Spoštovani in spoštovane, za okroglo 20. epizodo podcasta se spodobi, da naredimo nekaj posebenega in tole se je sestavilo po naključju. Tole boste prvič gledali v petek 29. januarja in moj cenjeni gost takrat praznuje okrogli jubilej, namreč Marjan, vse najboljše za tvoj 50. rojstni dan. Abraham je tu, čestitke! Hvala lepa, a toliko bo že, jo. Zdaj ima še malo cajta uživati mladost, ja. Ja. Še 2 treninga, pa že res star, ja. Ja, a boš zdaj, ko boš 50 postov, ki je bolj pameten, pa se boš nehal matrati? Ja, v bistvu jaz že par let, že kar nekaj let matram samo to, kar men paše. Ni več tistega, da bi se za vsako ceno ven metal. Tako da, če pač slab vreme, če se ne počutim dober, če je karkoli jaz, pač ne grem več na trening. Tako da ni mi več tisto pod za vsako ceno, da narediš trening. No, tako da. Pač gledam na sebe. No, tako da. Zato tudi verjetno zdaj pri teh letih še lahko športam, pa nimam nobenih poškodb. Tako da, bi bil lahko glede tega vzor marsikšemu športnikom. Predvsem rekreativcem, no, sej... To, da vsak povprečen rekreativc, kakšen tekmovalc, praktično že po nekaj letih udejstovanja zadobi kakšno poškodbo. Sam nisem izjema, praktično ne poznam nikogar, ki bi se lahko pohvalil, kakšen po 30 letih reči, da nimaš poškodb, je res podatek. No. Pri teh letih lahko še normalno športam, pa da, ane, ker so mi že prerokvali že pred 20 leti, da bom breme zdravstveno zavarovanje, pa tako naprej. Ane, tako da zdaj bom malo skrašen zastrigo za 6, ane, ane, recimo pri 50-ih, ane, da sem ponosen na to, da lahko na takmu nivoju še se ukvarjam športom. Ane, tako da sem
marsikom, kakšnemu mlademu, prospektivnemu športniku, še kar trn na peti, za kakšen naslov državnega prvaka, recimo v kakšnem gorskem maratonu pa to. Še marsikomu nažene strah gostija in zanimivo, ne? Nikoli svoje kariere nisi bil profi, zmer v bistvu rekreativc, zmer si hodil na Ja. šiht. Prej sem te v najnem pogovoru pred temle podcastom vprašal, kdaj boš v pokoj, pa si me pol presenetil z Ja, odgovorom, zdaj se ne? pa že tudi malo to gledam na to. Ja, sem že, nisem še dal v izračun, ampak se pa že malo s sodelavci pogovarjamo, kaj eni grejo že letos v penzijo, ker imam tako službo, da imamo nekaj, smo imeli beneficirane delovne dobe, nekaj so nam pol zdaj ukinjali, pa nam plačujejo nekaj dodaten sklad, tako da čez 4 leta, ja, moram lahko v poklicno penzijo, tako da potem bom pa profi. Tako da, Posle mi še ne bojijo. 4 leta imate še čas, fantje, tam le zunija, da se z maranom spopadete, ker pa nimate več časa, ne, pol bo on treniral full time, pol bo on treniral full time. Ne, jaz treniram že nekaj let samo še za sebe, tako da pač, tako bom rekel, da roko na srce nisem več tako dober, kot sem bil včasih. Recimo, če bi včasih obstajala strava, bi bili te komi na stravi malo takih hudi. Sicer še zdaj imam, ko ni tekam, grem kakšnega tako malo za gušt podret, ampak če bi 20 let nazaj ali pa 25 obstajala strava, ne, bi bili to taki časi, recimo na Dobrčo, Roblek, pa to, Da bi fantje ali, dobil gledali, ja. ja, za trening, ko sem jih dosegal čisto običen skok na Dobrčo, ali kaj je bilo moja poligon za trening, ne, recimo ni skrivnost 32 minut pa pol. Iz Slatne do Koče, tako da teh časov zdaj verjetno nekaj časa nisem probal, ampak mislim, da sem mi nedosegljiv. Ne. Sem pa z leti pridobil na izkušnjah, pa na vztrajnosti, pa tako bom rekel, spuste grem, pa ka nikoli nisem na spustih, razen na tekmah teko dol, pa tudi še zdaj upam spustiti, tako da spuste pa še zdaj. Recimo, prejšnji teden sem še z Robleka dol, enkrat malo bolj zares. Ne mislim, da je bilo nekaj čez 17 minut. Zdaj si predstavljam, da najni poslušalci in gledalke drajsajo svoje mobilne telefone in čekirajo stravo in te segmente, ne, kaj si zdaj povedal in koliko se je zlagal, ne, ampak boste ugotovili, da Marjan vas je zdaj še na en način izzval. Ampak, če sva tako dobro začela s tvojimi hribovskimi podvigi zadnje mesece, ti si na sceni že, bom rekel, začetka 90-ih, že dlje. Tisti Konec starejši, 80-ih, 87 konec je bil 80-ih, prva tekma. tako, ne. In tisti, ki smo se udejstvovali že 90-ih, starejši tekači, lahko rečem, se te spomnimo bolj iz cajtengov kot uživo iz prvega teka na Grintu, leta 96, ko si postal prvi kralj Grintovca, s časom pod uro v pol postavil, takrat tudi tisto premagal tisto letvico, ki je še danes ločivo, rekel, Ja. izredno vrhunske tekače od navadnih, recimo, ne? In potem sem šel gledati statistiko, zadnji tek je bil leta 2019, na tem je zmagal pa Luka Kovačič, ki se je rodil leta 96, a ne? Se je rekel, kako lepo za Zadnji gre zmagovalec Gritoca, jaz pa prvi. je tako, a ne? Se je rekel, Ne veliko do vrha takrat, ali. kašna simbolika, tako pa še to, a ne? Ampak Gospod Remo. simbolika na mestu. Kakšne spomine imaš na tisti tek? A bi se danes, če bi se pomeril, kje misliš, da bi pristal v konkurenci? Pa, da bi se pripravilo samo za ta tek gor, samo za klance, ne, mislim, da grem še gladko pod uro pa pol. Tudi takrat, ko sem šel točno mečkem pod uro pa pol, je bilo tako, no, jaz se spomnim tega teka, to so nas takrat povabili, ni bilo še ne mobitelov, ne nič, ne vem, kaj, v bistvu smo bi dobili vabilo, da pridemo na ta tek, to najboljši vsi, v bistvu, smetana gorskega teka takrat. Spomnim se, da do kokoškega sedla, v bistvu, mislim, da je bil čas 48 minut, to je mislim, vrhunski čas za tek za naprej še do Grintovca, pa tam naprej je bilo pa sneh, slabih 10 cm snega je padal čez noč in smo tekli praktično po snegu in zato je mogoče čas, ne vem, se sliši uro 29 pa še nekaj sekund, malo tako, ne, ok, ne, sam, mene takrat ni noben pregada, jaz sem pač. Mi smo takrat štekači shodili z
vsak vikend tekma ali pa dve, ne, tako da jaz sem bil zadovoljen zmaga, ne, v bistvu za mano dve, tri minute ni bilo benga. Sem se pač, kom rekel, sicer takrat, kad ti gre, ne, je z lahkoto, zmaguje z lahkoto, ne, ko ti pa ne gre, pa trpiš, pa ni rezultata. Ne, tako da pač sneh pa noben mi ni preganjal. Že naslednje leto ne, pride še Igor Šalamon, ne, v bistvu, premamelih je ta denarna nagrada, da se da dobro zaslužiti. Sva se udarila za tisto zmago, ne, na vrhu je bil tudi takrat novinar Močnik v dnevniku bil naslov čez celo stran šprint na vrhu Grintovca, ne, tako da se spomnim, mi so slamela ta zadnjih 100 metrov, se so udarila. Tudi čas je bil že takrat, mislim, da je uro 24, ne, tako da se je takoj čas, ne, kaj bila, ka se dva malo bolj zares, je pa tudi čas boljš. Ne, tako da, ne. Pa so bile še rezerve, ki so se praktično taktizirali. Ne, tako da, ne. No, vsi ti časi pa tega je že 400 letja skoraj, ne, so še danes impresivni, pa zelo težko, da so gljivi za marsikoga, no, samo moče najboljši slovenski hribolazci si upajo recimo spustiti po to ali pa celo tem okrog ure 20 lopat. Od 25 pa mislim, da jih lahko na prste ene roke preštejemo, ki so šli, ne, v vseh teh tekih skoraj Slovencov. Pač Slovencov je bilo nekaj več. Pa tudi, še mrskašen tujec si tam polomil zobe, ko je probal tole strmino, pa 2000 višincev na 10 kilometrih, mislim, da. No, še nekje si pustil velik pečat, no, tam sem te pa že jaz potem tudi že srečal, ko smo tekmovali prvi gorski maraton v Sloveniji, je to bil v Baški grapi, tisti znameniti, legendarni, epski dvoboj z Šubicom, so nam vsem spomini. Ja, to je bil malo krajša provok, je danes ni bil cel maraton, na Petrovem brdu je bil cilj, ampak tiste dirke so bile, tiste so bile legendarne, tudi ko smo tam, ko nismo laufali, pa smo tam čakali, pa spremljali, kdo bo preletel cilj, odvajal te prvo, ne, to je bil pa res šprint. Ja, mi da so se kar slabila res, ker se tega tiče, kar sva se Orenh dajala za te zmage, v bistvu na teh maratonih 4 občin. Potem so spreminjali štart spodaj, cilj zgore, potem štart in cilj spodaj, tako da proga se je manj spreminjala. Po navadi s Šubicom se spomnim bilo tako, no. Do Hude Južne je bilo res tisto, sva se udarila. Potem pa se je takoj se videl, kdor je do Durnika prišel spredaj, je pač zmagal. Se pa spomnim enkrat, to ne vem, tako, kjer ga leta točno zdaj bilo, je bilo 2004, ne vem, ja, tam nekaj, 2005, ko sem pa, pač, tako kot ponavad, tekma se je odločila do Durnika, jaz sem bil prvi na porazenu, pač sem pa pol, pogledam tam nazaj, ni ga nikjer, ali naslednji teden je me pa Boltes povabil na maraton iz Železne kaplje do predvora. In so jaz pa tako malo razmišljal, pa dajmo pa malo spor znajeti bolj počasen. Mene Šubico, ja, veta, da mečkem pred asfaltom, en kilometr pred ciljem na Petrovo brdo. Ja, in sem pač mogel pa še enkrat pošprintati, sicer, ne, tako je, jaz sem bil spočitan, tako je, ko sem potegnil, je pencet je probal držati, pa je padel še, ne, tako da smo tako razrešila, da ni on medel je tako, ba, zato, ko sem jaz umagal, zato, ko sem se čuval za naslednji teden, ne, in pa sem jaz naslednji teden, ne, sigurno se spomneš, poznaš tega tekača iz Begun, Hrvat Boštjana. Zelo dobro, ja. On se je pojavil tudi na tem maratonu Železna kaplja, pač sva imela, dojem, jaz sem tekel še štafeto za prvo predajo štafete in sem pač z njemu šel do vrha, jezerskega vrha, sem pač predal štafeto mojem dvema, mislim, da sta bila brata Markoš prvima, da sta šla naprej. Jaz pa Hrovec so pol imela naprej borbo za to zmago. Hrovec mi je to prvi hotel videti, da spustil, ne, sem Boštjan, spusti mene, da moraš videti. Da veš. No, on pa na jezersko potovni, no, on šprinta naprej in mi uide. Pa se spomnim, kot da je bilo danes, ne, po cest se prepele, lih, naj skuhar, evo, sami legende. Na sprot s kolesom pa reče, ej, to je spredaj eden čisti fertik, ne more več. Ne. Se rekel, jaz sem tudi čist bogi, ali sam, on že hot, ali se rekel, ne, mogoče, krova tam proti predvoru, ali klanček, ali še. Ja, ta zadnj skok, ja.
En ta kratek usponček, no, in jaz pa tam krovata ujamem, to prehtim in zmagam, pa če v bistvu praktično v roku 6 dni, 2 maratona, enega gozga, pa še enega Noro. cestnega. Pa tudi mislim, da je bil čas tam okoli 2:46 tistega maratona in železne kaplje do predvora. Sem pa pač z glavo oba dva odlaufa, tako taktično, nisem šel z glavo skozi lepo. Tudi zdaj na tekmah, če je trail, do zdaj nikoli nisem, če me res nikdo preganjal, nisem tekel na polno. Če sem prvi, če te noben napreganja. Pa si lahko vzameš. Ja, se vzamem, pa, tempo, pa se prehraneš noge za kakšno drugo tekmo. Ja. No, obvezno morava načeti še eno temo. Ne? Prvak v gorskem maratonu, prav v Baški grapi si bil, mislim, da 6-krat 2:11. Ja, ne vem, mogel bi prešteti. No, sem prav preštetil, mislim, da je bilo 6, no 2:11 sem bil tam, ko je bil svetovno prvenstvo. Zraven organizacije smo takrat čakali najboljše na svetovnem prvenstvu, ko je zmagal Mitja Kosovel, si bil v slovenski reprezentanci, ki je odnesla v srebrno medaljo, pardon. Tako. Ja, jaz sem jih toliko prispeval, da smo za nekaj sekund prehteli Angleža, tako da smo bili pa celo drugi. No. Drugi ste bili tako Angleži, tako. Prvi so bili pa Škoti, če se ne motam. Škoti so zmagali, ja. Angleži so bili tretji, četrti, pa mislim, da Švicari. Zanimiva tekma, v bistvu, je svetovno takrat prvič pri nas gorski maraton, noro, res v bistvu. Že vzdušje je bilo izjemno, tako. Smo bili res ekipa, pa je bil še Toni Vencel v ekipi, pa še mislim, da še en, Martin. Aha, je bil Štendler še takrat. Ja. Bil si smetana, res smetana, zvrav, ampak je bila na domačih tleh, pa domača zmaga, domača medalja v ekipnem, no res, zdi se vzdušje, tam je bilo neponovljivo, ne vem, če je bilo še kdaj pol tako, no. Tako tiste, tudi jaz živo spominjam, pa 10 let bo leto že od tega, si moraš misliti, kako smo bili še mladi takrat. Mora pa obvezno se dotakniti, Še ne dirke, ne, legendarnega triatlona Jeklenih, tam si mi prej rekel, da si nastopil, mislim, da 17-krat, samo 2-krat, 18-krat, in samo 2-krat nisi bil na stopničkah, od tega kar 7 zmag, ne vem, če jih ima kdo še več. Ma, Marič, Janez Marič ima 9. Z Maričem sem se tudi dajala, ne, nekaj let, pa, to so bili dvoboji. Jaz sem imel kar na tem triatlonu, sem imel kar veliko boje, sploh s temi biatlonci, že prejšnja generacija, Tomas Globočnik, Marko Dolenca, ne, potem Pokljukarja, brata, potem zdaj Marič, Bauer, Klemen, tako da smo se kar dajali, v bistvu, tako rekel, malo me srečal, da sem jaz malo v letih žel, sicer takrat, ko sem ga premagal, ne, točen, kjer ga leta zdaj nazadnje to bilo, mogel pogledati rezultate, je novinar tak priznan, da je napisal nekaj komentar, da ga je strdet na golo, tako da. Si kar predstavljam, kater novinar bi to bil. Kar nekaj let nazaj, da, tako da, ko bi zdaj rekel, če bi ga zdaj pretehal. No. Abrahamovec. No, ampak bi bilo to odmevno zmaga. No, koliko pa bi ravo, recimo, da bi se pripravil na dirko, če bi se dejansko res hotel, ne vem, pol leta? Je zdaj, ki dosti specialnih priprav ne rabim. Rabim samo nazaj čovel zec z vrečeva, da ga imam dol pod balkonom spravljen, tako da, ko me bojo upazili na čovnu, recimo, potem pa zna biti že kaj semljiv, ja. Je pa to zanimiv šport, no, še v bistvu dodatok, da se pač voze s čovnem. Za roke, za noge, v bistvu glih tako delajo, to je ta zdaj specialen mirnovodaški kajak, ne, tudi kar treba nekaj znanje vložiti, recimo, jaz, ko sem ga prvič posodil Mariču, ne, tam, ko sem treniral, da se je probal z mojemu, takrat z mojo sulico peljati, ta se nikoli ne opelo. Tako ga ne treniral, ta kajak se pele, skoraj tako, ko profi, no, se je pelo z kajak. Bravo. Tako, v bistvu, v kajaku sva bila skupaj, pa je kolo je ponavad odločil, ne, jaz nisem zaradi tega gorska teka toliko treniral kolo in pač ponavad mi je na koleso naredil mečken razlike, pa ga pa težko ujameš na teko, no, ker tudi profi biatloni si dobro letijo gorski tek. Tako da, pa sem pa en let, ne vem, kjer je bilo to 2:13 nazadnje, ker sem jaz to zmagal, mogo bi točno pogledati rezultate,
sem pa jaz malo na neki izbadljivki bilo, pa sem jaz sem malo pripravil kolo, ker sem včas kolo dirkal, sploh te vzpone, nisem se pripravil na kolesa, pa sem jih malo presenetil, da se Zupančič na kolesu lahko v klanc dobro pele. In sem pač vzel to dirko malo bolj zares, no, zares, da sem tist let pač spustil te gorske teke malo bolj, pa sem se res pač cel poletje se moš pripravljati. Mislim. Tudi, ko smo šli na dopust v Turčijo, sem se tam ta prvo, ko smo prišli v hotel, sem tam rental eno 20-kilsk mountain bike. Pa sem se tam praktično vsak dan 3 ure še s kolesom vozil. Tako da. Sem se natreniral kolo in sem pač kolo letel, da sem na kolese zgubil minimalno v sekundah bilo lahko štela. No. Ne, potem se je pa pol to tekma tako drugače razpetla. Je pa tako, ne, rabaš ful časovno treninga. Ne, zdaj, ne, če nisi profesionalc, pa da se zdaj samo cel let za to tekmo pripravljaš, ne, po 18 letih sem se naveličal, ne, da se zares, ne, samo zares, če hoče samo zares tekmo, da se igri za zmago, praktično rabaš 6 ur treninga na dan, ne, viste, kolo, tek, kajak, ne. To je pa že in kar izjemno. Mogoče pa še kdaj, ne? Ali pa mogoče tako, ne toliko zaresno. No. Čeprav, mislim, da takrat še zadnji zmagovalec pred mano, Jože Rogel, tudi verjetno poznate, mislim, da je on nekaj čez 50, no? Takrat, ki je zmagal zadnjič on. Pa on ima tudi, koliko ima on zmag, jih ima tudi kar nekaj. Peta, ne, pet. Tako je. Lojze Oblak, Rogel, jih ima ta 5. Mitrič ima, mislim, da 2. Zdravko. Marko Dolence. Jaz jih imam 7, pa Marič, mislim, da 9. No. Tako da na, zelo malo moških, pri moških se je zelo malo zmagovalcev zamenil. No. Zdaj trenutno zadnje leta pa kraljuje ta mountain bike kolesar. Se veliko teh polprofesionalcev pa, ali pa prav profesionalcev se je že poskušal na tej tekmi, pa še poskušajo, da bi to dirko zmagalo, no, okay? Mojo zbere smolori, da upadejo v kakšno ero, Zupančičov ali pa Maričov. No, to daje tej dirki, pa, bom rekel, pa zmagam še večji sijaj, no, tako da upam, da te najoč prek malo spet zdražal, da se podaš kakaj tazga. Ja, me bojo mogli malo motivirati, ali, visto, glede, sem si prej tudi poslal, ali, visto, jaz imam, saj lansk let sem imel povabil na tekmo toliko, da moraš pa res narediti nek, ne moreš ni fizično, ni zaradi službe z dopustom, da to sploh uskladiš. Ali, tudi traili so specifične tekme, ne moreš vsak teden jeti 100 mil, ali pa 100 kilometrski trail, no? Pač to greš lahko enega na mesec, maksimalno, pa še to je preveč. No? Tako da letos bom začrtal, ne, imam 2-3, ki jih bom probal iti na rezultat, ostalo pa pač, kakor bo potrebno. Na meni imam tudi štartati državno prvenstvo. Zdaj, enkrat sem predlansko leto lani odpadel, je bil v Pohorje trail prvič državno prvenstvo, sem bil drugi. Kje bo pa letos? Je bil Tratnik. Aha, je Marko, ja, Tratnik, tako. Gorski tekač, tako da. To sem videl rezultat. Se naš trailašo tiče, sem pa upravil s konkurenco. Ne, pač je prišel, tudi tist let je bil Marko Tratnik državni prvak na GM 4 občin, tako da pač je bil vroč. Je pač boljši, no, tako da. Tretji je bil pa pol Žontar Aleš, tako da tudi poznan tekač, tako da. Konkurence. Žontar se je takrat pohvalil, skor sem ga imel, je rekel, skor sem ga imel, mi pa je razlagal, skor sem mu zapančil, se je rekel, a naj ni starih mačkov, ne mora še kar tako pogoristi. Pači, pa če to, kaj ti bilo treba. Ampak, da mi povej, Maran, kdaj si se ti, jaz vem, da si ti na krajših gorskih tekih velik tekmoval, no pa na triatlonu, jasno, ne, na nošnji desetki se te spomnim, tista prva leta. Bil sem drugi, ja. Tako, ak si se dajal tudi z Boštjanom Hrovatom. Boštjan Hrovat, ja. Tako je bil tudi tam, ne, pa Marko Pintar je bil tudi takrat močan. Pač vse stranski, od ravninskih, kratkih, 10 km, tudi zdaj, recimo, jaz se čutam, kom rekel, ne, pač športnik moraš imeti neko samozavest, kom rekel, na kakšen koli tekmo pridem od 3 km pa do 100 mil ali pa transvezala lahko pridem med 5, evo, če vam tako bom rekel malo skromno, ampak to je to.
A pa na krajših še tekmuješ, dejansko, da je te kdo videl na cesti tekmovati, recimo na ravnini, a to še dejansko. Na zadnje sem tekel predlani, mislim, da je bila na vaši blejski desetki, no? Lani, ali je bilo predlani. To Koka je že. bila sponzor, pa so Ja, mi tako. dali A, štafino, pa seveda, sem rekel, seveda, pa pridem. bravo. Lepo, da si Ampak to spomnil. čisto brez priprav, jaz sem pač prišel čisto iz trening tekma. No? In sem šel, mislim, da sem pri tekačih nad 40 sem zmagal. Tako pa zdaj ne bom rekel, da sem bil tam okoli 7. mesta, sem bil pa absolutno. Ampak to je bil čist brez treninga za ravninskega teka. No? Če letos konec junija nimaš nobenega trela, ne, bom jaz, če ne drugače, preko hoke te svet zvabil na vleta, ne, pa mu pa cajte primerjala, ne, koliko po 50 mu. Sem kategorija nad Ja, se 50, a veš, zato, kako da je. se za svež 50-letnik, da boš zdaj še tam pokazal, pa fantom, ko se to laufa. Ja, v kategoriji bom lahko lažje zmagal. treba izkoristiti, zdaj še svež. Ja. Bil sem tudi svetovni prvak v gorskem teku od 35 do 40 let. Evo. To Bravo. je tudi en rezultat. Tako da, pač, čisto slučajno sem rekel, če grem, celo Šarf, takrat so posodili kombi, jaz sem bil voznik tega kombija na Češko, smo šli brez kakršnih koli ambicij, čistko, da grem, pa sem šel tam sproščeno, tako od laufov, res vrhunski tek. No. Tudi takrat sem pa gledal, takrat je bil še Garmin povprečen, imel sem puls meter, mogoče me je to takrat celo rešilo, ne, sem pogledam na tam začetna ravnina, 2-3 km, preden se je začel vzpon, dva Nizozemca sta vlekla, no, so smo šli, jaz puls 170, jaz sem se dobro počutil, sem celo mislil še malo tako, se veš, Ti tist, sem, pa ja. veš, wow, stari, dokler boš držal, ti sem držal. In to me je po mojem takrat rešil, jaz sem lepo samo držal, one dva, ki se je začel klanj, sta odpokala in sem bil kar naenkrat spredaj, pa sem se pa s tistimi Čehi pa Italijani še malo udaril. Pa sem zmagal v bistvu svetovno prvenstvo gorski tek od 35 do 40 let kategorijo. Zanimivo je, skupaj sva zmagala pri ženskah, tudi, mislim, da je bil celo skupaj štart, je bila pa Ana Pikreto, no? Tudi je legenda, mislim, da rekorderka grintovcev, no? Je bila isto takrat. Mislim, da sva Bravo. celo isti letnik, da sva bila na isti tekmi tudi oba dva svetovna prvaka, ona pri ženskah, jaz pa pri moških. No, tega nismo vedela, ne, da si tudi svetovni prvak, pa 35 do 40 je močna kategorija, tako da. Ja, v bistvu so kar še tekmovalci, taki pridejo, ne, ki Aktualni, so. a ne? To, Ja. drugi je bil ta, sva imela šprint za eno Slovaka, smo pa gledali rezultate za nazaj, on je bil, mislim, da je bil 28. na Reunionu, ki smo bili takrat 98. na gorskem teku, no, na svetovnem Na prvenstvu, tako svetovnem da ni bil prvenstvu. kar tako en levi, no, tako da. Jiří Žižak, nek Čeh ali Slovak je bil. No. Sem pa prav preveril rezultate, če ga kaj najdem. Ja, in sem ga najdel na Reuniju, on je bil takoj za Šalamuno. Takrat, ko je bil Šalamun, je bil, mislim, da je 15. je pisal, je bil naslov v džungli. Ja. Sem rekel, najlepši, pa če eni bi rekli, turisti na svetovnem, ampak na No. Reunion, ko smo šli tak na ta otok, na svetovno prvenstvo. No, tako da to najlepši spomini do zdaj, kjerkoli smo bili. Tudi No. izbirna tekma je bila na Krvavec, to so ji vedeli en let naprej, kje bo izbirna, prvi štirje iz izbirne grejo in to je to. Kot je bilo res boj, takrat tista tekma, da sem se, v bistvu, jaz sem bil to Vesel. vesel, ko sem se vrstil med prve Aha. štiri, da smo imeli vse zastonj. Dva sta šla pa še, Mesner, pa mislim, da je bil Teraš, Aha. sta imela pa še plus dva, ne, 4+2 je bilo lahko na tekmi, sta mogla nekaj sama doplačati. No. Prvi štirje, ki smo bili na Ste izbirni, bili smo imeli pa pa vse za sto, že. je bilo takrat, ni bilo treba iskati sponzorjev, da nam pokrijejo, ker to je pač letalska karta dole, je bila kar nekaj, dosti draga. Tudi zdaj, ko sem bil nazadnje, sem bil na Pikes Peaku, svetovno prvenstvo v gorskem maratonu, sicer je bil pol maraton, sem gor, jaz sem v svoji kategoriji, sem bil drugi, tako da tudi dokazuje, da pač med profi in če nisi profi, pač nimaš tam kaj iskati, da bi zdaj rekel, da boš podiral Pobiral, neke mejnike. ja. Tudi v atletiki, moje mnenje je zdaj, zakaj ni atletov na dolge proge. Ja. Če ni pogojev za trening, da se ti moraš vsak dan v službo pa trenirati, enostavno ne more biti rezultata. Lahko jo dosežeš neko uno
Nivo, ja. Mednarodni nivo, potem je pa to. Ano. Če pa ti hočeš še stopnica dve više, pa treba biti samo v tem, drugače ne gre. Ker so zdaj neki prejšnji uni tekači, ano, da ne bom jih našteval, kiti, ko so včas letela. Včas sem imel drugače pogoje, mogoče. In tudi tako rekel, jaz sem še z una generacija, ko so oni počas odnehali, so bile včas predvsej boljše nagrade na teh tekih. Spotek tekačov je bilo že vrhunska udeležba, pa ni da ni. Zdaj pa organizatorji dobijo top tekačov, recimo Ljubljanski maraton, ne upajo pa povabiti prvih pet Slovencev, da bi prišli kot povabljeni tekači. Ne. Če pa to problem, pa odnos do atletov. Ja, da ne povabijo ne Kobeta, ne Kosovela, ne takih. Ano. No, jaz mislim, da se tudi v tej smeri malo zadeve spreminjajo konc koncev no, v zadnjih sezonah. So vse prej so bilo slišati kritike. Dejansko držino, to jaz prve roke lahko potrdim. Tudi recimo zdaj, sicer zdaj tudi v Sloveniji, tudi na teh trailih, ko so ful popularni, zdaj vsak tek je trail, tudi slovenskih tekem dobivam povabila, da pridem. Prej sem pa večina dobil iz Avstrije, Italije, Mađarske, Hrvaške. Hrvaške vrece. Sem večina tekmoval ravno tam, ravno za tega. Tudi prej, pri nas ni bilo trailov, tako bom rekel. Prvi trail je bil, kjer pa je bil že tlele. Da se je imenov trail, misliš? Ne vem, mogoče Vipava. Ja. No, Vipava je bil res tista prv dolgi trail. Ja, Vipava trail. Mislim, da je bil čist prvi trail, da je bil prav trail. Ja. Da se je imenov trail, no se ja. Potem so se vsi bo neko tudi gorski, maratoni podobni pre ja, pa Vipava, imenovali. Ja. Meni je Vipava en lepših trailov, tudi v bistvu super organiziran, tako da tudi tam imam ful lepe spomine praktično. Dve zmage pa eno drugo mesto, tako da ano, pa en odstop, no. To se naredi. No, ampak... Tudi leto sem že prijavljen za stotko grem, tako da... Zdaj, si me spomnil, prej so že govorila o tem, ena stotka bi pa je bila prav posebna, tam sta se z Anžetom Šenkom menda dajala, takrat je tako. Ja. Tista dirka je bila legendarna, posebej zaradi, ne samo zaradi tega boja na nož, ampak tudi zaradi časa, ki je na koncem cilju dosežen, rekel si, za 100 km sta raba takrat koliko, 11 ur. 106 km pa, ne vem, 5600 višincov, 11 ur, 16 minut sem šel ta trail, ne, Anže še en minuta pa pol slabši, tako da, ko mi rekel, to sva res... odlaufala, tako ko se zagre. Jaz pač standarden štart moj v bistvu potegnem ponovat naprej. Ano. In pa tle se pa, jaz sem mislil, da sem zadevo rešil, ano, že mi ni, je, pač nisem jaz sicer vedel, da je on tam domačin, že je ne pol leta, ima puncov tam, bi se zdaj že poročen, pa živi tam. In se je on za ta trail tam malo pripravljal. Ali bolj, ja. Tako to malo bolj se neta, to nisem vedel. Ja. In sem pač, tako bi rekel, Anže je edin slovenski tekmovalec z unih tekem, ki ga pa v turnem smučenju nisem premagal. No, premagal sem tudi enkrat Nejca na svetovnem ugorskem long distance-u. Anžeta pa nisem. No, tako da sem pač imel skozi tisto v glavi. Ano, to, da more, ali, on je turni smučer, jaz te kačo, da smem stiti. Sem imel res to. Takrat sem pač... Eni športniki smo znani po temi, da pač na tekmi damo od sebe, pa lahko tudi res maksimalno, ker več, kot bi drugač bilo. Ano. Tako da tisto tekmo se spomnil, sem res dal vse od sebe. Tako da. Ustav je samo za zadan kilometr po tistih skalah, sem imel mečken rezerve, ampak sem jih že prej rešil. Drugače je šla pa cela tekma na polno, tudi rezultata na 11 ur, 16 minut, samo zdaj ne približa nobeden skor na eno uro. Ja, zanimivo bi videti, da bi na to dirko odlaufal, recimo eden eminentnih tujih trail tekačev, pa da bi videli primerjavo, a se uspe spustiti po to znam. Ja, pred lani je bil en Italijan, ki je dost višji reagiran kot midva z Anžeta. No, pa... mislim, več kot eno uro počasnejši čas, tako da res, da ga noben ni preganjal, pa da je verjetno prišel pa zmagati, a ne, ni mu bil prioriteta rezultat, ampak ano, meni so prijavljen ga tega Pol Capela, zmagovalca UTMB-ja, pa je tekma odpadla. No, mislim, da je bilo to lansko, da je bil na prijavi. Tako da.
Pa bi malo videla primerjavo. Ja, pokap, evo, zdaj si moče izval tudi organizatorje, da ga probajo zvabati. Pokap je lanske, tako je UTMB bo odpadel, pol v solo izvedbi to odlaufal, tisto dirko UTMB gor v, ne mislim, da 21 urah, a naredil je pod 20 in se je tudi zastavljal podobne izzive, ki se jih ti zastavljaš, ja. Ko ni bila dirka. Ne? Tako da, mogoče pa tole Boštjan posluša, pa ga bo zdaj poklical, pa rekel, da pa letos pa moraš prideti, ne, ker te lani ni bilo. Ne, ja, pa... malo ga spremljam, on je že objavil vse tekme, ki namerava štartati, tako da... Aha, ima že koledar zveni. Težko je pač dobiti tega vrhunskega tekača, ki je res na rezultat. Ne, tako da, ano. No, če so pa že pri tem, pri rezultatih, pa pri recimo tudi tvoji zagrizenosti. Ne? Nekje sem prebral ali si povedal in intervjuju, ne? Šel si v Istri na 100 miljah, si tudi zmagal že. Prvič, ko si bil tam, si pa mogel odstopati, ne? Zaradi pač prebavnih težav. Predhodno si seveda šel, kot je v tvoji navadi, tudi probati saj dele proge, ne? Malo prečekirati si teren, pa profil, pa situacijo. Štirikrat sem bil tam, pa vsa po četrtinkah sva z Ambrožičem, pa z Mitja Volčanškem, sva to šli, smo šli pa še s kakšnemu kolegam to pogledati, da smo pač vedeli, na trelih je tako, če ti letiš na sploh po no, ali po noč v megli, kjerkoli, da se ne rabeš obadati zdaj z progo, ne, da imaš, sicer zdaj so tudi te ure, pa to imaš oznati, imaš progo na Garminu, tako da in jo je lažje spremna, drugač pa je to ICE, ne, recimo, da takrat Jahori na trej sem tekel, ko sem bil v Bosni, v Sarajevu, je bilo res slabo označen, tudi pa tam so eni lokalci te zastavce malo populali, pa, ne, in smo se kar fajn zgubljali, tako da je pa lahko problem najstane zaradi tega, ja, če hočejo na rezultata. No, ampak zanimiv je tvoj odgovor na vprašanje, ne, kakšen je tvoj cilj na dirki, posebej tisto drugo leto, ko si se vrnil po prvem odstopu, ne, pa se ti mirne duše rekel, jaz znam tja zmagati več. Ne, in ja. Vsi, da bi gledal, mislim, človek je zelo samozavesten, ne, kaj za vraga, ne, še nikoli ni bil na dirki, niti ni prišel do konca, zdaj pa, ne, v taki eminentni družbi trdi, da je šel zmagati, ampak ti si bil zmer taka, ne. Ne, jaz sem vedel, koliko sem sposoben. Jaz sem tudi let, jaz bi tist let, prejšnjo leto zmagal, glih tako tisto dirko. Jaz sem imel več kot eno uro v prednosti pred tem Američanom, ki pa je zmagal. Mene edin želodec me je izdal. Ne. Jaz sem že v Buzetu imel problem, sem bruhal, ne, in sem pa jaz ustravil še 15 km, da bi jaz to se staniral. Jaz sem imel toliko prednosti, da treba samo še, ko se temu reče, vključati tempomat, pa nekrat pr surfa do cilja. Ano, jaz sem naredil prvo polovico res noro, sem tekel, ano, isto sem pa pol, ano, drug let, ano, se točno se spomnim pogovora z Šerkezi, ja, mejo, z gorske reševal Kamnik, ano, on tam tudi na štartu, pa tako se pogovarjal, zdaj, ja, me je heco, ali kaj, kako bo, ali bo, ali so se pogovarjala, sem rekel, a grem letos malo bolj počasti. Rekel, ne, ne, ti kar napadu. Rekel, ja, malo da bom. Zdaj, ja, me kibica, ampak jaz sem tist let isto napadu na polno. Tako da, ja, no, jaz sem imel tudi pol v cilju uro pa pol prednosti pred drugim, ne, pa pred recimo prvo žensko, ki je bila, mislim, da je bila celo četrta, absolutno, ali peta, ta Francesca Canepa, ki je tudi UTMB zmagala, ne, sem imel, ne vem, 3 ure prednosti. Ne, bistu, to no. So take razlike. Čak meni, UTMB tako uspel, ko mi recimo Istra, v takih razmerah, brutalnih. Ne, ker recimo, po en naslednjem let je tak je bil drugi, ne, ta Avstrijec, Majer, ali kaj je, mislim, da je Majer, ne, Nemci je, Nemc, je potem zmagal z eno uro boljšnjim časom, ko sem jaz tisti. Tako je v bistvu to, ki so pomembne razmere na tekme, ker mi smo tekali po plundri, po blatu, po snegu, v bistvu štartal nas je, mislim, da 200, ali koliko naj bi štartal, 200 štartal jih je pol 150, cilju, v ciljih je prišlo pa, ne vem, samo še 73, nekaj taga. V bistvu, nor, to je bil, nor. Kakšen vsip je bil tekmovalcev, a na to pove, koliko je bila brutalna proga. V bistvu je bilo res, kom rekel, pa še men, ko sem, kom rekel, znan potem, da se zmrznem, da me mraz ubije. Jaz sem, ne vem, ko sem preživel to takrat. Veliko mi je pomenil, ker sta bila moja dva, ta, sin pa Katarina tam na, in sta me na okrepčevalnicah porihtala, tako da
da sem imel podporo. No, v bistvu, ko mi rekel, da tudi kad adrenalin dela svoje, tudi kad je težko, te načne uvira, tako da tudi pa, recimo, pač, ko imaš pa sam še, ne vem, ko si enkrat na Mutovunu, ki sam še maraton do cilja, ane, praktično veš, da ane, vse podatke sem imel, kje so tekmeci, tako da pač samo veš, da treba še prije do cilja, ane, tako da. No, ta tvoja nepopustljivost mi je zanimiva. Ne? Sicer, kdaj se sliši iz, bom rekel, iz logov tvojih konkurentov, da si za zmago res pripravljen narediti vse, se kdaj sliši tudi kot kritika, ampak ne, ti si bo zmer usmerjen v cilj, a ne, si tudi odstopil, ni šel z glavo skozi zid, če pač ni šlo. Tud, ne? Tudi, če me je tekmec premagal, jaz sem učestitel, ne, tako da na tekmi, pač, ko je štartna pištola streli, ne, ni prijatelj. Pač, pač, tako, ko konkurenca gleda, kako te bo prehtela, glih tako jaz gledam, ne, ne vem, enkrat je, ne vem, kdo je že, ne, na klanc me nekaj hotel resturati, ne, pod, ne, terov, ne. Jaz sem bil v rdečih, pa celo mi je malo šel, pa sva prišla na spust, ali. Sem pa jaz ga ujel, pa prihitel pa rekel, ne, ne greva zdaj počas, kaj kaj malega. Zdaj si zajebal, ali. Zdaj konc, dol pa, pa treba, ali, ko enkrat na tekmi začne letet, potem ni več, ali. Se ne da to več ostati. Pol ni pač vsak pa gleda svoje prednosti, svoje slabosti. Ali. Sem pač jaz pol spuste žgal, kar pa člo, ali. Ne, pač tudi takrat v klanc ni bilo glih faretan, kot to sem iznebita, ne. Ravno tako ti ni pr zanašal, pa ti držal za roko, ja. Če so že pr tem, ja, ne, dirka. Pač, kom rekel, v športnem duhu premagati tekmeca na pošten način, tako da, ane, tle pa ni debate, ne, pač laj, dori takrat bolj, ko pridemo v cilj, gremo k Tonijo, pa odpremo njegovo stezičarja, ja, tako, ja. Zdaj si že kar nekaj... Analiziramo tekmo, ali kako ga bomo naslednjič. No, sej, v bistvu, ne, tvoji konkurenti so v bistvu tvoji prijatelji v zasebnem življenju, ampak se vram, na dirki se pa nobeden, se mislim, da ne, se imate ta profesionalen odnos do pač v dirkanje. Ja, redki so, ko to vzamejo kot na osebni, ne, v bistvu, da ne ločijo, kaj je tekma, kaj je pa je privata. Tudi zdaj, recimo, to se je zdaj pa res lepo pokazalo, praktično zdaj že tretjič, ko sem šel transvezalo, slovensko planinsko pot, ane, sploh ta trail scena je, sploh ta drgač, ljudje so to tekači, prijatelji, več druženja, tudi zdaj ane, je prišlo, ne, kom na 200, sigurno nas je bilo, ker so me spremljali po cekih, so bili zraven, so mi pomagali, so mi spodbujali, ane, tako da, če bi bil, ne vem, če bi bil, ne, bil toliko simpatičen, verjetno ne prišli, ali. Že ne prišla, ne, tako da, nas je bilo, če bi, kot bi bil en to orenh organiziran trel, no, praktično, res da pa v cekih, ane, ampak, sigurno 200-300 ljudi je bilo vse skupaj, ane, tudi na cilju, ne vem, noro. No, evo, pa sa zaprašla do glavne teme, lepo sem pripeljala tale pogovor do vrhunca, tisto, kar sem te najbolj želel izprašati, spoštovani in cenjene, z mano je Marjan Zupančič, evo, eno od knjig z slovenske planinske poti, menda ima 4 polne, 3 od teh, aha, lej, evo jih že, tele značke. 4 take značke, recimo, to pol, ko enkrat zaključaš celo, a, daš dobiš. Na planinsko zvezo in ko... izpolneno knjigčo, ne? Ko dobiš knjigčo nazaj, potrjeno, pripada ta znak. Da, 4 take imam. No. 3 imam v kosu, eno sem pa pač imel to ugledno, ker pač moj način tega je, da pač pogledaš, kaj te čaka, pa kje bo treba iti. No, deva, 4-krat, evo, pa ni še rekel zadnje besede, od tega bo zdaj le prišla, namreč, kako se vse skup začelo, jaz se spomnim, da sem leta 2012 pomlad na enem kofetu s Klemnom Trilerjem se pogovarjal o hribovskih tekih in tako naprej. On reče, jaz bom šel pa letos na SPP v Kosovo. Ne? On so rekel, kje je vraga, spodobo to idejo. Je rekel, veš, tam sem se pogovarjal, Kavka pa Dovjak sta to šla v 80-ih, 11 dni ali kakorkoli. Je rekel, jaz to lahko naredim v 9-ih ali pa še bolj. Ne? In se je pripravil takrat že pol leta za to. No, on je to takrat upravil z neznosnimi bolečinami, ampak leto 2013 pride Marjan Zupančič, pa reče,
to se da narediti, pa še hitreje in naredi to en dan hitreje. Kako si se sploh recimo, podal v to, v to, v to zgodbo? Recimo, ne? Kaj te izdraža? Lih to, ta pač trilerjev, da dosežek, pa, da si imenil, da ga lahko hitreje narediš, a so te kaj moče drugi spodbudili? Kako je bilo? Ja, jaz sem bil s trilerjem kar dost, ko smo tekmovali, tako da v turnem smučanju, v gorskih tekih, in pač smo se poznali tudi recimo steka na Grintovca, ne. In sem pač, kom rekel, ista fora da to, da če lahko to Klemen naredi v tok, lahko jaz pa še hitreje. Ja, tako je, da. In sem jaz to pač isto, takrat začel gledati malo to pot, pa je zanimiva bila tudi ta knjižca, ne, Klemenova, tik pred koncem so bile, ni se jih dal več dobiti te klasične dirkalne, brez teh obhodov na ukrešal. In začel se že s to knjižco, da pač imel jo še, nisem jo mogel dobiti. Pol te njegovi kolegi, ki so, mislim, najožji, ki so mu bili v suportu, mi pač niso hoteli nič pomagati, na svetem pa to, in sem jaz pač to malo mogel res vse samo. Ne. En komentar, en ga bi ne bi omenil, da ne bojo pljuvali v lastno skledo, tako da sem jaz pa rekel, ok, ano, ano, se ni to, to je pač virtualno, tako ko so zdaj kakove te tekme, ne. Jaz sem samo vprašal, ne, če se da, kaj, a je to označen, jaz to nisem nikoli vedel, kaj ta enka sploh pomena, ne, v bistvu v gorah, ne, sem poznal te markacije, en, tudi enko sem že videl, nisem nikoli vedel, da je to to, ne. Jaz sem jaz pač, pa sem se jaz to sprintal, vsa ta peš poti, celo planinsko transvezalo, vse te odseke in sem jaz to grem v, ne vem, kjer odsek, ta prvega smo šli z Ambrožičem, pa še z enimi pogledati od Škocijanskih jam do Ankarana, do cilja. To je bil prvi januarja, ko smo šli to pogledati in sem jaz tudi, to se je kar dobro označeno. No? Se se, v bistvu, samo pa, če treba pogledati, takrat sem prvi imel mojo prvo uro o Garmin, da sem si ane, pa lahko naložil ta trek. In sem jaz začel že to, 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 bile, to je bilo 2013. So te sledi gor, sicer takrat je bilo to malo težje slediti, zdaj te imajo celo zemljevide gor in to vidiš v nulo, kje je treba iti. In pač imaš markacije, označen pol trek in je to lažje iti pol, no, pa veš, kaj te čaka, tako da je pa tako bilo, še letos, ko sem bil, četrtic sem šel, pa lokalci so nas vodili, pa smo mogli tako malo zašli, tako da ona, sploh, ko nisem, jaz sem jim slepo zaupal, pa sem se samo pač prepustil, da sem šel sam z njimi, pa sem mogel enkrat pa lih tam dol okrog Javornika malo posredovati, da smo najbolj tisti cep z ceste zaraščen. No, se pravi, to je bilo 2012, 2013, 2015, se spet udarila v roku enega meseca, takrat tako je bilo, sta oba dva spet šla, pa oba dva podirala rekorde, a ne, in pa smo rekli, zdaj pa konc. 2015 je bilo moje leto, to sem praktično res, takrat sem zmagal Istro, Vipavo, Jahori na treju praktično, vse gorske, državni prvarsko v gorskem maraton, vse tekme sem praktično zmagal, ker sem se pojavil na teh. No, in pol se zgodi, da ti ta prvi triler vzame rekord, pa se rekel tega, si pa ne bom dopustil v tej sezoni, ne? In si šel še ti še enkrat. Ja, nekaj jaz sem mu predlagal, da gremo skupaj, ne? Aha, aha. Da bi to enkrat naredila malo bolj tako kot dvojica tekmo, ne? Pa sem, nisem niti slišati hotel. Sicer je to težko uskladiti, ne, sem to malo tako bolj za provokacijo, ampak in so pa ta dat štart njegovega tega teka malo skrivala, ne. Jaz sem bil tist dan lih, pisati tist vikend v Sarajevu, na, dobim message od tega kolega, da smem omeniti, Klemen, jutri štarta, da bo to je bilo malo pozno. Jaz se rečem ženi, a gremo mi dozaj v Maribor, da bo tole tekmo spustilo, pa tam pa se pojavimo. To bi bilo, a? Ne, da se in noč, pa jaz to malo, v bistvu, jaz sem odlaufal, tega Jahori na trel z Mango, pa sem pač malo spremljal, koliko sem bil ves, od tiste tekme 110 km, 115 km trel je bil, sem bil 14 dni, 3 tedne razbita, no? Nisem mogel noč, sem rabil samo regeneracijo. In ko je Klemen takrat zaključil, ne vem, 7. 8. avgusta,
sem jaz to takoj rekel, noč, še enkrat, ne? Dopust sem čudežno dobival, ne? To sicer je bilo lih konca augusta, ne, do 27. dan štarta, mislim, da sem dobil, ker je bilo lih konc, potem akcija, dobiti spet 100 kolegov, da bi šli zraven. Pa sem videl, da to ni problem, da so se kar javljali sami, da sem imel res noro podporo skoraj tako kot letos, v bistvu lanskih. Pol samo še vreme. Ne. Jaz sem dobil, ne, samo dober teden dopusta, ne, takrat. Zdaj to treba dan, dva se da zamakniti, več ne. Ne. In spremljamo tist vreme. Pol tudi nisem vedel, koliko se bom jaz regeneriral od te tekme. Ne, sem pač imel trele na trele, ne, tist let je bilo ful. Natrpan polno. In sem tako praktično, pač datum je bil določen, vreme sem spremljal, vreme je bil ugoden, v bistvu celo prevroče je bilo. Ful, ne, za tist konc avgusta, začetek septembra je bilo 34 stopinj, ful vroče. In smo štartali, tako da. Malo sem bil zmatrno. Zgodovina. Ja. No, daj mi reči, letos je bila pa potem ta stvar čist drugačna, no, ta prvo sem je odsplanirano celo sezono, pa pride korona, vse odpade. Koliko časa so te potem mogli prositi, prav dolgo po mojem ne, ne, da sem si na to lepo dal, sam si rekel, da si hotel pač v dopustu to počas narediti, ampak potem pa Boštjan iz Vipave je bil tisti, ki te je zvabil, da to narediš malo hitreje spet. Ja, to je bilo čistko, v bistvu spontano, tekme so, jaz sem odtekel 1. februarja, ravno ta trail, ki sem letos dobil prejšen dan povabilo, tečem 1. marca, potem se je pa korona vse praktično odpadal, videl se je, da tudi polet ne bo nič drugač in jaz pa, ne vem, maja enkrat začnem razmišljati, ali pač dober, en teden dopusta morje, to imam jaz dosti. Stalo pa bo treba malo nekam vjeto hribe. In sem razmišljal, kaj če peš še to malo, če ne drugega, tako malo po transvezali. Ne vem, ne 7 dni, ampak ne vem, 10, 11, tako za sebe počas, ano. Ali pa 12. Ano. Pač že ni svezan na čas, ja. Greš, kako ti paše. In ne vem, kako je to prišlo Vipavcem na uho. In so oni mene kontaktirali, če grem transvezali, ali sem jaz rekel, da tako nameravam iti tako počasa. Pa sem omenil to Katarini, rekla, ni govora, mene ni. Sem rekel, jaz to povem Mikožu, to, on je bil glavni, pa Anji, klančnik od Vipave, da tle doma ne bo noč, ne, ne bo noč pomagal, mene ni. Sam ne moreš. Ona je mene že gledala prejšnji dvakrat, ali, da sem bil ves bogi, pa, ali, valjda, ves razmontiran na konc. Pa, tudi bratje sem mi rekel, lej, ne, ali bi se ti že star, ti še moril. Bi se tako na koncu bilo, da jaz gledam pa že vode. Gledam pa, ja, ali, gledam pa že vode slike, malo nazaj, pa vidim tam eno sliko, da so cerbu skatijo Venclova, pa mene tam zraven, ko en radler v roke, bez bogi, ko zgledam, ko je en lokalen pijanček. Sem pa res tako že malo sam pri sebi razmišljal, pisal, ega, ali, ali je treba tega, ali, mislim, ali, tako da so me malo že prestrašali, ali, ampak pač to je tako dolga zadeva, ona, da ni, ne, da to ni hec. Tako tukaj narobe, no. Ampak letos si res imel to ekipo štirih, Boštjana, pa Klančnike in tako naprej. Oni so res skrbeli za logistiko, za usklajevanje med tekači, za prehrano, upremo, obleko, buto. Ja, jaz nisem sploh praktično nič več razmišljal. Jaz sem pač samo teko, no, v bistvu tudi vse, on, v bistvu logistika, pa je sicer žena tudi malo prišla na zdravo. Če še živ, ja. Ne, tudi tako, v bistvu, je bila zdrava, no, ampak ona je takrat rekla, ni gor, prič do nebi šel, ona je verjetno predvidela, ona je mi odvrnila od tega. Reč, oni so skrbeli za vse, no, praktično. Jaz sem pač in pol tudi, kom rekel, obveščanje, medijo, vse, v bistvu vse, sledenje. Jaz sem imel nalogo samo, da pokličem, bistvo dobim prijatelje, ko bi šli zraven, tako da sploh tiste ključne, ki so sposobni sploh prve
ni jed zraven, da smo, ko smo res tekli. Tempo ste res imeli nor, to je bilo ja, 120 km v prvem dnevu, noro. Na začetku praktično, en dan pred štartom sem javil Janez Klančnik, on praktično rešil prve pol dneva čez Pohorje. K, ne vem, ko moče so se malo strašali stali. Praktično bilo je zmenem, da jih bo ful pojeh, pa kar nekrat ni bilo. Ne. Res je bil nekaj slet vreme, pa smo mogli zajedvo šli, nas ni niti kapla dežja, ampak pa je verjetno jih je ta tempo malo prestrašil, pa kar nekaj, na koncu, v bistvu Toni Vencel je bil nekaj izmatran, pa že na vrh, ko smo prišli do Mariborske koče na Pohorje, je rekel, da ne gre več, da bo pač počil za pol, kasneje, tako da Janez Klančnik je šel pa z mano do Slovengradca. No, vrhunsko. To je zdaj nov tekač na trej sceni, bivši triatlonc, tako da merkite se ga. Praktično sva res dobro rezala čez tis Pohorje, mislim, sva rabila nekaj čez 6 ur. No, glede na tvoj čas na konč 6 ur 12, 6 dni 12 ur, 58 minut, si izgledal neprimerno boljš kot na vseh prejšnjih poskusih. A je bilo lažje pa zaradi vse te organizacije, a zaradi svojih izkušenj morda, a ne kljub temu, da si rekel, da si toliko starejši pa navšlo, ampak na vse zadnje si to izpelo pošolsko, perfektno. Ja, v bistvu, izkušnje naredijo svoje, tle sem točen vedel, kaj moram paziti, sploh te žulje, no sam, lik žulje sem pa zadnje 2-3 dni sem imel, v bistvu, kar fajn žulje, ampak jaz sem imel prvi žulj, sem ga dobil razen, raven pri koči, pri pod, tle, nad Komno, no. Pa se je pa začela, no, tam nas je malo neka vlažna, pač po noc smo šli, pa je bilo mokra trava, pa so se pa superge zmočile, sicer sem menjal takoj nogavice, pa to smo, ampak pa nas je dobil dež, ne, pa so se pa začeli te žulje. Pa se pa začnejo počasi problemi. Ano, sicer te žulje sploh niso tako problema, pač polimaš in neka bolečina je, ampak ni to, ano, to tekači z lahkota, to pač preneseš. Ano, tako da, izkušnje naredijo svoje, no, to je bilo najbolj pomembno. Spočit sem bil, ni bilo tekam, v miru sem se pripravil na to. Jaz nisem najbolj praktično nič skrbeti, ali? Nič gledati na uro, ne gledati, kje bomo šli, ne kdaj bom ustal, kdaj bom. Jaz sem praktično tam, ko sem prišel tja, sem me zrihtal v nulo. Ne. Tudi Katarina je prišla, pa me v bistvu praktično, jaz sem samo pojedel, sem me umil, postla, 4 ure, mislim, da sem, imel 4 ure. Od 7 zvečer ponavad, pa do 11 zvečer, mislim, da je bil ta, 4-krat sem imel to spanje. Ostalo je bilo pa skozi premikanje. Akcija. Ja. Zadnji dan sem se pa jaz sam odločil, da grem naprej. Tako da, pa, aha, bilo všem. Boštjan Mikoš je predvideval še en postanek, ampak sem jaz tako ocenil, da bom probal jet direkt. Brez nekega dodatnega spanja. Tudi tako sem se počutil, v redu, pa tako sem razmišljal, tudi če grem zdaj, ne vem, za 2 dni spati, ne bom nič hitrejši šel, pač to mi je neka potovalna hitrost bila poljša in res sem pa rabil 2-krat ali 3-krat po 10 minut, približen se ostaviti, pa sem se kar malo tam na tla legel, pa zaspal, no, ampak ko me je, v bistvu, to sem prvič doživel zdaj, da si toliko zmatran, da ne moreš več naravnost iti. No. Tudi teren tukaj je, tako mi rekel, ni več nevaren, razen spust znanost, ampak tam smo bili čisto v redu še, pa so pazali nami, tako da. Tudi leto sem prvič šel, v bistvu lansk let, iz znanosa po direktni. Prejšnje leto sem plezali, v bistvu. Zelo tudi daljša varianta na okrog, ker sem ocenil, da tam dol nisem sposoben iti, šli pa po skalah, ne, tako da. Bravo, smo bili tudi, to povesel. Ful hiter dol, mislim, smo rabili, ne, 48 minut iz, od dodajnika do razdrtega, spust znanost, to je bilo res. Noro. Rekel. Noro, v bistvu, po take dolgi pa, da se že zmatem, malo razmontiran, hiter, no, tako da sem bil čist. Super, no. Kjer del poti, zdaj pa že tokrat gdal vse skupaj skos, ne, pa mogoče imaš kakšen del, ki ti je res težak, oziroma je res naporen, mogoče, ne vem, ta del čez Kamniške do Jezerskega, ali pa tle pol od Lukne, čez Bovški Gamsovc, pa po tistih plezalnih na Vršič. Ja, najlepši je ta del, ja, raven Lukne pa do Vršiča, pa tam čez, to je res tak lepi razgledi,
Noro, mislim, ko sem prišel dol v Lukno, se je začel dan danit. Smo imeli res pa prekrasen sončni vzhod. Tudi Anže Šenk je naredil res nore posnetke. Tudi še prej, pa pol kasneje jih je naredil Jan Božič. Res, v bistvu imamo take, v bistvu na YouTube lahko pogledate res nore te No, posnetke, slike, tako da. Bom dal linke pol spodi, ne, da si, jaz sem si to pogledal in me je res fasciniralo, no, se potem si lažje predstavljaš, kako vse to skupaj izgleda, kako izgledajo določeni previsi za preplezati, ne, ker si rečeš človek je laufo, pa povidaš tist Marjana Zupančiča na vseh štirih, kako na gliho gor pleza, ne, pa si rečeš, to je tretji, četrti dan, ne, kot ga noge že kome držijo. To je dejansko bilo dokaj navaren podvig na trenutke. Ne, to ja, to samo... jaz sem v športu 35 let, ne, in 35 let izkušen, jaz grem lahko, v bistvu, za sebe vem, da ta del, ki se plezna, ne, tudi to je najbolj zahteven del poti, raven skozi okno na prisank, pa to, ne, pa iz Triglava dol na Plemenice, smo šli po noč. Za sebe vem, ne, da koliko si sposoben, koliko se lahko prvošaš, ne, da gre to na 100%, ker tle pač, če tle padaš, ni pospravenega spita. Tako da, imeli smo s sabo tudi pas, pa čelade, pa varovalno opremo, tako da, koliko bi potrebno, bi se tudi prevezali. Ne? Ampak, glede na to, da tudi ta del so bili z mano sin od Silva Karo, ta Jan Karo, ja, Žan Krničar, sami taki res, da narečem, vrhunski alpinisti, tudi na Triglavi še pa bil Boštjan Mikoš, v bistvu, praktično sem bil v varnih rokah, tako da tudi sem je, preden smo to šli, sem Anji Klančniku naročil, ne, da v bistvu za te odsekend, ki se bojo javljali te tekači, da ne malo to izbere, da ne bom jaz rabil, kjer ga pazata, ne. Kaj je za sebe sem vedel, ne, je pa polnilo treba, da ne bi glih vsak prišel na ta del, ki je zahteven, že, če greš tako, kot samo ta del, pa počas, pa da se ne mudi. Ne. Tako da, mi smo imeli to vse pod nadzorom, tako da... Bravo. Ne, če bilo treba, bi se pač samo varoval, tako da pač... Mečken nas je zadnji teden presenetal, ker nam niso nič povedali, da bojo pa Plemenice popravljali. Aha, in so lih pobrali takrat. Zajle. Smo pa kontaktirali s temi, ki to delajo sicer tako. Uradno je bilo zaprta pot in smo se mi pozanimali, kako bojo. A bojo zajle ali bojo pobrali, da nam mi prišli tja, pa pač ne moš naprej. Ja, smo bili mi z njimi v kontakti, da bo pač tist, kar bojo popravljali. Ne, tudi. Povedali smo jim, pa praktično, da gremo mi tam česa predvidoma po noč, ne bo nobenega, da bomo nobenega ogrožali. Smo je se sposodil tri kubarce tam, ki so bi pasale, ki so oni imeli tam vso opremo, še tam hrano. Sem morali kiselo, nisem želodec me malo nagajal, pa mi je pasal kislo in sem pa slučajno videl tam kumar, da sem rekel, tam pa te tri kubarce. Dve dobri stočenci si mi dal, ne, te prvi te bom poprašal, zdaj, tisti, ki malo spremljajo slovensko planinsko pot, vejo, da se na vsakih let nekaj malega spremeni, pa da so te knjigce malo drugačne, pa da je točk več, zdaj trenutno jih je 80, ko si šel prvič, jih je bilo uradnih 75 teh točk, ne, zdaj, kjera proga je zdaj pa tista, ne, ti si rekel, da vsakič znova greš isto, ne, je pa tista, da ti jo priznajo, mislim, zdaj je več različic priznanih, a tam, ki jo komplicirajo, s kjero knjigco tja priješ polno, ne, ne, mislim, na Planinski zvezi je važno, ker te knjižce ima eni to polnejo celo življenje, 20-30 let in knjižco, pač kot je jo, noter imaš vse te je treba požegostati, ne. In tam, kaj žig, ga pač moraš dati, je pa tako, tudi te ta nove različice te knjižce. Tako. So praktično, razlikujejo se samo. Zdaj so podaljšali zadnje dve leti, mislim, da do Rdebelgrtiča, to je, mislim, bil še tam cirka kilometr, pa pol je daljša na koncu, ne? To so pač spreminjeno in zakaj so to spremenili. pa razlikuje se samo še, da treba jeti na Okrešelj pa na Ledine.
To je ta dodatek. Ostalo je pa vse ob poti praktično, da greš mem, recimo v tej knjigi, moje knjižce ni treba bilo žigosati v moj strani planinskega muzeja, pa sem prišel praktično min njega in še veliko takih podobnih stvari. No, tako da. Point je, da moraš požigosati. Že Klemen je začel s to knjižco, ne? Jaz sem pač to samo nadaljeval, s tem, da jaz sem to, to knjižco dobil 14 dni preden sem jaz štartal. Sem dobil prvo knjižco, sekretar Planinske zveze Planko mi je poslal, tako rekel, da sem naredil iz dveh eno, tako je rekel. Aha, napisal. Bravo. In sem pa jaz to razmišljal, če so oni naredili z dveh eno, pa jaz tudi lahko pa še eno narediva. Ampak štemple moraš pa, si pa mogel tudi na tej dirki pač sam štemplet noter, to ne ben ni mogel nam iz tebe izpremsel. Jaz štemplo sem zelo malo pritisnil tle, to zato, ja, takrat, ko smo prišli recimo na vrh Triglava, jaz sem se usedil, pa sem raj nekaj popil, pa pojedo, ta čas so pa ostali poskrbeli, ki so bili z mano, da so mi to že glisirali. Bil sem pa fizično prisoten na vseh teh... Kar je dovolj, ne? Tako. Kar je dovolj, ne? Vse, da, da ti priznajo. Tako, da, pač to se neka tradicija, da se ta knjižca žegosa je ok, pravilna. Uh-huh. Drugač pa vzunaj na teh treljih, zdaj ne vem, v Ameriki, po moje, ne vem, a imajo žegose ali kako imajo, je važno, da si šel čez, ne vem, kako imajo to. Pač to no. Zgubljaš sam čas s temi žigi. To je res, ja. Drugač pa, dokaz zdaj se vidiš, je Strava, pa Garmin, imaš GPS, ano. Tako je, no, se v Ameriki, ne vem, ne poznajo teh živov, kar jaz vem, ne, in je to bolj evropska oziroma slovenska posebnost, tam se zanašajo bolj tudi na, na pač poštenje tistega, ki pač gre, ne, ki na konc pride. Ja, ne. Je, v bistvu, recimo, jaz sem na tej poti, nas je bilo približno, tako na oko rečem, 200, ne, ki so šli z mano, na vseh cekih, od, skoraj lahko rečem, nikoli ni bilo manj, nas ni bilo manj kot štirje, ne, tako da to so tudi priče veljajo. Tako, da tako. Smo to res naredili pošteno, tako je treba. Ne? Da, da to ne, recimo, tudi zagovarjam to, pa za te nove rekorderje, ko bojo to podirali, no, no, reko, ne, naredijo na, potek, na moj ja. Način. To povejo, ja. Kdaj bojo šli, pa kako bo, ne, da bojo, ne vem, najlažji podret rekord, pa pa reči, jaz sem pa naredil to, pa to, pa to. Ne? Ne, bo to transparentno. Ne? Pošte, je tako. Tako je. Na vsak način sem to šel trikrat, pa sem vse trikrat sem povedal, kaj grem, pa kako grem. Tudi, ko sem to prvič, pa polka mi je to rata, recimo, mi je Bojan Ambrožič rekel, imaš pa jajca, da ti to, ona, če ti ne pratil, bi se ti cel svet smejal. No, ampak, razr tega je čar še večji, oziroma, ja. Jajca ona, mislim, ona, ko sem jaz sem točno napovedal, kaj grem narediti, pa zakaj se gre, ona, ni bilo to, recimo, ko je šel, evo, Klemen, prvič to, 2012, uh-huh. Oni so prvič objavili, ki bi on že v skor na polovico poti, kaj se dela, pa kaj, a ne? Niso, a ne? Razkril prej, da se dogodek, ja. Novinarji v Soče, dol pri izviru ja. Soče, jih je zmotilo, a ne, ker je bil pa že malo bogi, a ne, niso vedeli, kaj bo, a ne? A ne, mislim, jaz sem pa to napovedal in sem že začetek januarja 2013, ko smo to šli prvi ogled proge narediti Škocjanske jame, Ankaran maraton, mislim, da je glih tam okoli 45 km ugledno turo, smo točen na, ne vem, na Facebooku, tisti, ki me spremljajo, so točen in na kaškno formu je bila ta slovenska planinska pot rekord, smo objavili, kaj delamo, zakaj se gre. Ana, in eni so pač mislili na to, kaj se ta nekaj duva, ana, sam. A ne, sem rekel, hočem, da je transparentno, da, če kdo hoče, lahko to spremlja, lahko gre zraven. A ne, in, če, najlažje je narediti nek rekord, pa pa rečla, jaz sem še tole. Ne, ne, no, mislim, da je precej več igri, če jo napravi letos, poveš, jasno. Tudi lansko leto, ne, v bistvu, dokler ni prišla Sara Benković od dnevnika, da, pa so me posneli, od tistega dne pa je bilo spet vse čist drugače, ne, ker to je bilo pa takrat pa enkrat javno, medijsko, cela Slovenija je videla, ona, in me je malo, ona, v bistvu, stiskal. Kom rekel, ja. Stisleno, ona, ker pač imaš neko odgovornost, ni več tist, ona, če bo bo, če pa na, pa na, ona, tle je no. Velika verjetnost, da tudi gre kaj narobe, ona. Bilo je tudi tako, jaz sem cel teden, preden sem začel, uh-huh. To sem mogel v službi, cel teden sem, ne vem, delal in sem naredil. Praktično od četrtka do četrtka, ane? V petek smo šli pa v Maribor, sem naredil 63 ur pa pol, ane?
sem bil v Ljubljani fizično prisoten, Zato, da si to, s tem, ja, da sem se še oddelal. vsake 3 ure, pa tja pa nazaj vozil, praktično sem bil jaz ful obremenjen glede zaposlitve in tudi, če poštem povem, jaz sem ta zadnji dan, mogoče zaradi treme, me je začel malo grl bolet, utečen jeziček, pa tam zdaj ne, bilo to samo trema, jaz sem rekel, zdaj pa sem zbolim, Pa je pa pa še v to. soboto zjutraj jamo, Zupančič ne more jaz bolj, ali bi rekel, lega, ali, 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 ali. Tako da, ker se tega tiče, je to je neka, neko breme, ne? Tako da zdaj naslednji, ko bo podiral rekord, nekaj pove, ali. Pa ni več veliko rezerva, no? Čist tako povem. Ne? No, je še rezerva, ker to a je. Pač je no, taka kot zadeva. Rekorder, ja. Ja. Tudi če ne drugega rezerva, je zadnje 2 ure, smo se tam na Primorskem malo sprehajali, ampak dober. No, tista ura gore dola. Ja, ja. Ja, dober, če je samo tista ura, ne, ko smo šli prepočasno, ampak dober, lej, jaz sem bil presenečen, ko sem videl, kdaj bomo mi v cilj prišli. Jaz sem razmišljal, a k tomu prišli enkrat ob 4 po noč tam na nebega. Ali, v bistvu, to ni to, ali. Ali, malo pa to, v bistvu, ko padal je res dež, jaz sem tudi mislil, ne bo nobenega, to je nora množica ljudi, res to. Niti podrazna nisem pričakoval, da bo to tak odziv, sprejem. Tudi sem, ne vem, Pahor mi je čestitev. Res je, ja, bravo, čestitev. Pa sporočil sem videl čestitko, tako da, a ne, kot, tako, informacije, evo, v službi nisem dobil čestitke. Ali, aha, da, zanimivo, ne. Zanimivo. Tudi so naredili zadnji teden vse, da mi ne bi ratal, no, tako da. Zanimivo. Čeprav, tako mi rekel, zadnji teden, jaz sem naredil samo še 20 teka, a ne, po pol ure. Ano, sem pač bil v službi, pa so mi oni prisilali, da nisem mogel trenirati, ano, da sem aha, bil res počitelj, sem vrbiti za to še boljši. Ja, zdaj lahko si tisti slišijo. Če bojo zdaj pogledali, evo, to je recept. Ja, se je ogrižal jezik. Pa za koga nismo pustili? Da bi depresni? Treniral, pa bi ja, ti matra. Da. Spet kontra učinke. Ja. Omenil si prej prehrano, vem, da so zmer težave na teh podvijih ranso želodcem, no tokrat si neverjetno ja. Veliko jedu, bral sem ti z blok od Varineje Drašler, ki je naredila analizo tvoje prehrane, ocenila je, da si pokuril 10.000 kalorij na dan, pojedu pa zgolj in nikoli več kot 5.000 kalorij. Ja, a se to minus pomaja. Tako, a se to poznal po, a se skevagal prej kasnej? Vagal sem se, ko sem štartal, sem imel, mislim, da bi mogel pogledati, tam imam zapisan, ampak mislim, da tam, jaz sem držim, moja telesna teža je tam 56 kg plus minus pol kile približen varira ali pa odvisno od treninga, včas po treningih je tudi kakšna kila manj, ampak se držim na tem 56 pa pol je tista moja tekmovalna teža, to, ko mi rekel, glede prehrane, jaz jem vse, nič ne gledam, ja, to ne, to ne, to je masno, to ni masno, jem vse, nekih ekstra vitamin, prehranskih dopolnil nimam. Imam neke sponzore, ki mi dajo nekaj tako doprej, pa tudi nisem, tudi tega nisem uporabljal. Pač sem pa šel v minus, kar se tega tiče ja, na temu. In sem pol doma, ker sem bil en teden, sem bil doma, mesel, tj, v bistvu nobenih nisem imel nobenih takih posledic, ampak sem mi sam preventivno na vsake nogi dal 2 nohta dol, da se ne bi kaj zagnojil. Aha. In sem pa doma ležal, pa gledal televizijo, pa jedel, pa se nisem nad zredil. Vse je šlo. In sem držal težo, no, pa sem res jedel. Tako da. Mač, imam pa jaz to tako naštima. No, jaz na trailih porabim ali pa rabim popiti ali pa pojest saj polovico manj kot konkurenca. V bistvu jaz, če bi na trailih umejil, koliko lahko ti imaš ali pa ukrepčevalno, nosa, to, ja. To mi je super. Jaz porabim saj pol manj, no, če ne več manj kot drugi. Zanimivo. Sem tako ekonomičen tudi tega, glede tega. Ne. Tudi srčni utrip, recimo jaz imam v mirovanju uradno zmerjen ga tudi po 30. Ful malo, no, tako da. Še kar, ja, to ustraja. To 27, no, sem jih 27. Na metelko na EKG testu, tako da, ko sem imel ta obremenilen test. 27. Tudi zdaj, lik zadnjem, če sem ga imel na uri, sem ga nameril 30, no, tako da. Ti sem videl na stravi, ja. Ja, ja no, to je v bistvu, to je moj tist minimalen srčen utrip. Imam tudi, sem pa zdaj upazil, da pa maksimalen ga pa nima več toliko, ko sem ga imel pa včas. Aha, ti se pa vendarle malo, nimaš več 170 pa 180. Je pa zdaj tudi ta maksimalen znižal. Ja.
Tako da, recimo, jaz tečem, ne vem, kakšen tak trail ali pa tekmo, pa je poprečen puls, ne vem, 140, ali, gorski maraton, pa je to sicer, ali pa 150, to na je že polno, meni ampak še, ja. Polno tri, pa. Maksimalen ga imam pa tam, no, 170, 171, mislim, da je še eno, tam ne. To je včasih se rekel. Treba nekaj še obremenilen test. Evo, vidiš, evo, ste slišali tam zunaj, fakulteta za šport, imate idealen primerek, star bo 50 let, vzemte ga malo v analizo, da bomo malo brali, kakšen fenomen je ta človek, ne? Pa kaj lahko počne s svojim telesom, pa s srcem, ki utripne 27 na minuto po noč, noro. Še ena stvar, te moram vprašati, učevli hoka, ambasador si že kar nekaj let, koliko hokic si ponucal na SPP-ju lansko leto? Ja, v bistvu te prvo, vse te hokice, ki sem jih imel, sem že prej malo, sem jih pripravil, sem že prej malo, niso bile čist nove, da sem jih malo vnosil, za vsakimi sem naredil nekaj treningov. Razen pol, ko sem prišel iz Kamniških, pa pol čez Toržič dol v dom pod Storžičem, smo opazili, da so hokice razpadle. Ojoj. Sem v enem dnevu sem uničil takrat iz Rubanovega kota do doma pod Storžičem, to je tako cek, čez te praktično vse Kamniške Alpe. Ja, praktično en dan sem uničil ene hokice, no, tako da najbolj jih unič raven ta skalnat teren, ano, pa tudi nač jih ne šparaš, nač ne gledaš, kako nač lepo hodeš, postopeš, ja. Držijo malo gled. Tudi kakšen mjelišče smo uporabili. Ano, so pač, če bi tako gledal, praktično rabeš ene na dan. No. Ampak jaz sem jih pol menjal, tudi tekom dneva sem menjal nogovice in ker se je le dal tudi kakšne superge, odvisno od terena, no, in sem pač zamenil, da sem uporabljal druge. Tako da smo imeli tam ne 7 parov, smo jih imeli. Pol pa še te dvojne, ki so mi jih vmes, ene so mi iz viru Soče zamenjali, ker so isto prišle pol čez te največje julice, sem isto uničil ene, to so praktično samo podplat, zgornji del je bil čist konovo, podplat pa adio. To v bistvu skala unič, če ti imaš praktično 22 ur na dan, ene in iste superge za skalo. V bistvu, tok, pač niso za to namenjene. To je uporaba eno uro, dve, pa počivajo, pa spet. Če jih ne menjaš, ne, v bistvu, tako bi tlebi priporočil, da tisti, ki imajo več super, da si jih čim večkrat, ali pa en dan imajo druge, naslednji dan, ali pa za drug teren druge, in da superge dlje časa zdržijo, da se malo povrne njihova, ne, kot pa če imaš cel dan eni niste in jih precej bolj uničeš. Zanimljivo. Proti nanosu sem pa malo noge že zatekle. Aha. Ne veliko, ampak malo, ampak tok, da me je tiščal pa bolel in mi je pol prav ta roka, ne? Ja. Rok mi je rekel, da je sred noči, sem mogel stati, je rekel pa ta velike čovne tja dol nosati, rekel, za koga pa se je Maren, ja, manjšo številko, no in potem je ugotovil, da so bili prav zate, ja. Lih ta prave je prinesel, tako da res top super. Res, sem imel sam za ta zadnji del, potem sem jih vrnil, tako da sem mi dal že druge, tako da na manjše. Zdaj, SPP kljukca tretjič, praviš, da nav še več v takih hitrosti. A poznaš roman Transverzala oziroma potopisni roman od Kende lansko leto? Če poštem povem, slišal sem, tudi tega gospoda sem imel enkrat sem nek pol nekaj, zanima, sem jaz, nisem prebral, a sem jaz kaj umenjen noter. Ne, v bistvu sem te hodil nekaj drugega vprašati, ne, ker si rekorder Transverzale in on je pa v bistvu začrtal novo Transverzalo in sicer po originalnih Šumljakovih načrtih, ne, je naredil krožno, se pravi, vzel še ta južni del Snežnikom, pa Gorjance, pa Zasavje in tako naprej, se stavil tavžen 200 kilometrski krog z nekih 77 tavžen višinci in sem jaz rekel, no, pa sem ga vprašal, kakšen je pa zdaj FKT, ne, najboljši cajt, on sam je to za to rabil 2 meseca, pa mi rekel, ne vem, ko bo prvi prišel, ne, in se je na tole podal, pa da vidimo, koliko je sposoben, pa sem jaz rekel, tom pa jaz Marjan vprašal. Jaz ne bom siguran to razen, zdaj, ne vem, pa če se najde en, ki pač to, ne vem, kom rekel, so sfinanciral se te zadeve, da bi se zdaj jaz to spet na teh, ne vem, zato, da bom imel pa rekord tle brez vezera. Pač jaz sem se pač odločil za
to našo transvezalo tudi najbolj znano, tudi neka tradicija je že več kot 60 let. Zdaj, eden se pač odloči, pa naredi neko svojo novo transvezalo, da jo pa še gre sama, da pa da je naredi rekord. No, sej, ta rekord je, res je pa, da je rabo za transvezalo odlaufa, zdaj ti 14 dni dopusta, ne? Ampak, ja, tudi to zdaj ne bom dobil, razen pa je čez 4 leta, ko bom profi, evo. No, evo, še zmeri plani ustajajo in če so že pri planih, leto si že rekel, da imaš par dirk ugledanih, lan vem, da si nekje omenil, da je bil UTMB tudi na listi tvojih želenih dirk, tam ima še neporavnane račune, zdaj už spet zbirati točke, da greš spet, ne letos, najbrž drugo leto, ne? Vse bomo videli, kako se bo stvari razpletale. Sezona, ja, imam namen, leto se ne dva trejla odlaufati, da naredim dva neka taka rezultata, ki bo ta štela spet za to ITRA lestvico, da bi spet prišel med to elit, ker mislim, da je nad 800 točk moš imeti, da si pač tretiran kot elit in potem imaš tudi na UTMB pač narabeš jetsko žrebanje, pa največ privilegija pa, da si lahko na UTMB-ju v prvi vrsti. Jaz sem, ko je bil, sem stal tam na UTMB-ju v prvi vrsti praktično na črti. Je to res poseben doživetje. Praktično na štart nas spustijo od spredaj gore, da če hočeš biti koliko tok spredaj, moš jeti že par ur prej tja, da se tam, ker to je, ne vem, množica 4000 tekačev ali pa še več. Tako da bi pa šel tja predvsem zaradi doživetja, no? Ker to, ko bom rekel, noro res, to, ker tam, ko smo štali na liniji, tudi ko smo štartali, no? Praktično to je koridor, tečeš čez Šamoni, v koridorju navijačev, bil sem prvi. Držal sem dva tam, ko sta me zgleda na Štivana za tempo, pa sta pol kar zgidla. In ti si povedal. Prvih 15 kilometrov sem začel prvi, spon prvi. Pa sploh nisem nič, da bi rekel, pač pretiral, tako da prvi še min mene, evo, Zak Miller z eno čepco. ki je pol, ne vem, ali odstopil, kaj je bilo takrat na tisti. Tudi, ne, mislim, da je bil pol dolg časa v vodu, sem pol, mislim, da je bil ali odstopil, ali pa bil, ni bil med 10. Pol je zelo padel, ja. Se Američani že kar dolg časa trudijo, da bi to zmagali, pa ne morajo raven zaradi tega, ker je malo pretežak teren za njih, ne. Sva že govorila glede tega. Sva že pregovorila, ja, da so singlece v Ameriki čist drugačne kot v Evropi. No, če so že so tekaške proge čist druge in je lažje teči. Tudi hitrejši si tam, ker pač imaš praktično progo, da se skoraj z avto lahko pelaš po nej. Tle na UTMB, pa te naši, recimo sploh Vipava, prvi del je pa to, da pride to ene Američanke, pa je treba tam po kraškmo robu laufati, ker se vsak ven štrlijen kamen ali pa skala ali pa korenina. No, je to čist drug teren. In teže, počasnejši si tudi pol na spustih, ne moreš tako leteti, kot recimo na tistih singlcah, ki je praktično tudi komu je na naklon teh imajo, da je praktično idealno in ga lahko žgejo, ne vem, za 3-0 tam dola, ne, pa se sploh nič ne matraš, ne, ker tist naklon spusta je, da te kar samo nesem. No, če sva že pri ameriških, ne, si kdaj razmišljal, da bi šel na kakšne te znane dirke, kot je Western States, recimo, ne, ali pa Leadville stotka, 100 mil, kaj je tazga, te je vlekal, kdaj tja v tiste konce? Pa Death Valley, tudi smo tam že bili, pa smo gledali, pa celo z enim kolegam, z Matjažem smo že gledali. No, Death Valley, ja, bravo. Ja, da. Bil sem, že tam smo bili, z Ambrožičem, pa z Mitjo Volčanškem, pa z Majo Peperko smo bili, ko smo šli na svetovno prvenstvo, na Pikes Peak, pa smo šli malo, ne 14 dni prej, malo turizem uganjati, pa smo to vse obdelali. Bili smo, zjutraj smo bili na najvišjem vrhu Amerik, celine, brez Aljaske, na Mount Whitneyju, smo se celo prešvercali, ker nismo imeli tega dovolilence, pa nas je dobil Rangers, ampak nas je sam tako malo prijazno upozoril, smo se naredili, da nas dava angliško. Bravo. Čez par ur smo bili pa že v Death Valley, tako da smo videli tisto spremembo praktično iz, ne vem, 4500 pa še nekaj, ali koliko je ta vrh v teh fitih, ne vem točno, koliko je zdaj to metrih. Smo šli pa praktično v razlike
3 ur z vrha, pa pa dol. Do spade smo bili 3 minus, ure ne? razlike na ja. Najnižjo točko v to depresijo, minus, ja, ja. Koliko je tam, ne, minus 60 metrov. 50, 60, ja, nekaj tazga, ja, tako, tako. Ja. No, pa plus 60 stopinj. Ja. Ja, vroče je bilo pa tok, mi pridemo pa tam v en kamp, no benga, ali. To so tam ti ameriški kampi, ali, pač daš noter v pismo, daš tiste, ne, tiste dolarje, kar je treba, ja, ja. Pa daš noter v pušto, pa si plačal in si tam imaš kamp plačo. Ne. Mi tam v cari, no benga, smo to pa videli, zakaj. Ali. To je bilo še po noč, se ni spustil pod 30, ali, nismo mogli v šatorih nič biti, ali, so smo kar ven zlezali. No, se to si doživ, ampak da bi šel pa tja dirkat, a te zamika, ali pa še Špartatlon, recimo, če smo tle bližji ja, že. Ja, to, sam je ja? Treba narediti kvalifikacije, da te vzamijo, moram jaz te prvo na 100 odlafati po cesta, ne, tako da imel sem na meni že, vem, ko je bilo, aj lanski, da aj tudi odpadal. A Špartatlon, letos, je, mislim, da na koncu. Da bi šel ne to v Vipav, ta v Vipavsko dolino odlafati to 100 državno. Aha, to je 100 možno reki, ja, ja. Prijavam, Ja, ti rabiš cajt, ja, tako, tako. Moš imeti neko rezultat, moš imeti 100 kilometrov. Res je, no, to sem se jaz že pozanimal, tako da bomo videli, no, da je sicer... Aha, te vleče tudi še nazaj na ceste. Ja, jaz bi maske, če bi imel čas, pa denar, pa bi bilo vse možno, pa bi šel marskam. A je težko dobiti sponzore pri nas za take zadeve, najbrž ja. Pa ti si res ja, na vrhu, rekel, pa jaz, je sem, težko. Jaz, kolikor toliko poznam, pa, tako bom rekel, za upremo pa to dobim, ker se pa denarja tiče, pa zelo težko dobiti. No, sploh prejšnja leta, ko sem bil šel v reprezentanci za tekmovalno turno smučanje, pa smo bili, tako bom rekel, samo plačniki za te svetovna prvenstva, pa pač, da sem si pokril te stroške, ko smo šli na Andoro, pa smo šli v Švico, pa na te svetovna prvenstva, ko smo bili in smo si mogli pač in pot in bivanje in te vse štrtnine sami pokriti in uprema in vse in smo pač mogli malo okrog sponzorjev letati in sem praktično kar velik časa in energije sem zgubil, da sem napraskal tist sredstva, da sem nisem niksi svojega žepa dal za svetovno prvenstvo. No, tako da, pa smo praktično zastopali državo Slovenijo na svetovnih in evropskih prvenstvih. Isto za te gorske teke, no, praktično letalske karte smo se večina kar sami krili. No. Razen ta reunion, kot sem že prej omenil, smo imeli prvi 4 vse plat pokriti. Da, in pa v bistvu, da ful energije zgubljaš, ko hodaš da. tam, pa vidiš, ane, če te res ne, tako osebno ne pozna, praktično ti ne da nič. No. Imaš šans. Kriza pa to je, pa, v bistvu niti ne hodam več okrog, tako da. Če bi tekmoval v kakšni drugi državi, moče drugače, ne, ker je več kapitala, pa moče več, več možnosti za pridobiti kakšen evro. Recimo, a si spremljal v soboto Wormsleyov poskus? Za malo, ja, za 11 sekund je zgrešil. Ja, ampak je bil ne, res neverjetna dirka, res neverjetna dirka. Itak je še zelo mlad, pa mislim, da mu bo izkušnje. Ja, on bo to podaril še. On je ta hiter tekač, tudi prošle, jaz njega tako, tako. Spremljam. On je predlansko leto, ki je bilo svetovno prvenstvo v Argentini, je on svetovni prvak v tem long distance bil, no, gorski maraton. Hvala svetovni prvak v gorskem maratonu. Ja, tako je, ja. Ja. Pa Western States je dobo, ti sem gledal to, ko si prej rekel, sem se spomnil, kako je laufal tam po tisti singlci dol, ko noben Slovenč ja, ne poravnini. Ja, take singlci, ki lahko razviješ res te, one te tekači, ki grejo so 10 kilometrov še z lahkoto, ali pa tam pod 10 minut, 30 minut na 10 kilometrov, desetko, ki je ja, Sloveniji že 25 let ni noben obrnil, on to naredi tako za usput. Ane. Za trening. In Kilian Žomeza. To smo tudi gledali. Kje se, meje se premikajo, ja. res no. Jaz, v bistvu, jaz ravno glede tega se držim, tega, če hočem biti še koliko toliko uspešen na teh trelih, ne, prvo pogoj je, moraš biti še vse en hiter. Ne. Tako, ali pa saj dosti, koliko je to hiter. Ni, tega ne smije zanimati. Kom rekel, ni ta logika, da pa če nisi hiter, boš pa trel tekač ali pa ultramaraton. Ja. Ne drži več. Lahko si, ona, sam rezultata pa ne bo. Zmer boš. Če hoš biti dober na ultratrelu ali pa na kakšni stotki,
tudi če je ravninska, še vse moraš biti hiter, ne? Če ti ne boš za 4-0 obrnil. Pa ti neč ne pomaga. Ni nič. Jaz recimo takrat, ko sva z Anžetom začela trail v Ipavi, ne? Za tist 11 ur tri, pa 16 minut. Ne? Moj prvi kilometer, evo, sem dal ta lihto, je na Stravi, se lahko preveri, 3.41 prvi kilometer, pa gre celo malo na gore. No, vidiš. Zadnjem sem dal na Stravo, ker takrat, če nisem imel Stravo, pa sem zdaj dal ročno, sem vnesel in se da ga pogledati. 3.41 sem obrnil prvi kilometer na 106 kilometer, prav dolgi progi s 6.000, ne vem, 6, skor 6.000 višincev. Višincev. Enkrat, ne vem, nekaj se celo nekaj prek Facebooka mi je nekaj komentiral, da to ni res. Pa lepo predložil dokaze, ja. Ne, to sem zdaj sem še enkrat, to spomnil, pa sem pa prvo pogledal, ne, visto sem rekel, aj, lej. Kart je bil, v bistvu cilj na tej tekmi bil pobegati, pa da te ne vidijo več. In 3.41. To je bilo še to na maks, ampak je bilo kar na hard. No. To je za 10 kilometrov hitro, ne? Zdaj, ja, to je hiter za kar kol, no, zdaj si mi pokvaril vse ambicije, ki jih imam, ne, da bom kdaj kot počasen tekač uspešen v trail vodah. No, ampak že se ni dal, ampak me kar držal na distanci skozi. Mislim, noro, to dirko gledati v živo bi bilo prav res fantastično, no. Ura pa polna ima šla takole, a ne, jaz imam tle še cel kup vprašanj, ampak te res ne bom med zadržoval. Da nam zamudil nočno. No, zato da nam zamudil za nočno, da pač, a ne, ne bo trpel tvoj šiht, bog ne dej, čist za na konc, mogoče samo še dve vprašanje, res si zanimiv sogovornik, res, da pravim, tem so odprla nešteto vprašanj. Ja, bi se kar en cajt lahko še pogovarjala. Lahko bi se, ja, tudi mislim, da bi bilo zanimivo. Bova mogla to še kdaj narediti, no jaz vam... Bojan Ambrožič vam je enkrat rekel, kdaj bom knjigo napisal, se rekel, jaz sigurno nekaj nisem za to, ali če bo kdo drug. No, lej, se tudi Bojan, vem, da je tvoj zvesti spremljavalec na vseh teh tvojih podvigih, mogoče bo pa on napisal, a ne, biografijo o te, pa ne, konc koncev materijala je dost, a ne. Največja muka nekaj napisati, ne, to... Če kdaj kaj treba, jaz kar pokličem, nobene message. ne raž govoriš, no vse posel se tole dobro se stavlja danes, ne? Da si mi povedal par stvari. Čisto na koncu mi samo še reči, vem, da je bila tvoja žena atletinja, športnica, imaš že skoraj odraslega sina, ki te tudi spremlja na teh svojih podvigih, a njega tudi kaj vleče v te tekaške vode, ali ravno nasprotno, recimo, zdaj je veliko govora, ne, kako v teh karantenskih časih, pa ljudje veliko tudi jamrajo, pa nimamo možnosti za rekreacijo, pa občine so zaprte, pa tako naprej, jaz pogledam, Maran Zupančič tam v Bohinu nima nobenih težav z rekreacijo, ja. Ne, niti z ultra treningi, ne, za 100-200 kilometri na teden, ne. No, kako pa recimo tvoj sin, ne, ki je pač najstnik, pa ima očeta, ki je zelo aktiven, ali se on tudi športno udejstvuje? Ko bil manjši, smo na te gorenski pokal, smo hodili, je celo dobil v svoje kategoriji, ne vem, koliko je bila kategorija v tem mlajši dečki, ne vem, koliko 10-11 let. Mm-hmm. Je celo zmagal. Evo, pol, zdaj, je malo večji, zdaj pa to ga malo minil, zdaj pa sploh je ta, ker korona, pa to so pa malo preveč na računalnikih, tako da ga je kar težko, ga moramo kar malo ven spoditi, da gre ven, da neč, ampak lih nekaj po moje, nekaj športnik ne bo, no, po moje. Lahko pa se to obrne, jaz sem tudi začel dost pozen, res pa, da ko smo bili majčkani mulci, pa smo praktično non-stop brcali žogo, tako da če tako gledam, sem jaz športnik praktično od rojstva. Jaz sem non-stop okoli leto. No. Žena pa bila tudi, tako bom rekel, vrhunska športnica na še precej na višjemu nivoju, profesionalna, ne, tako kot jaz, ki sem obdelal. Aha, bravo. No, ona bila do 91. Je bila vrhunska. Tekla je 800 metrov. Mislim, da je imela rezultat, ne vem, 2:06, tako kot ima in najboljši čas, to je zdaj mogoče ena atletina, da gre zdaj trenutno. Pol je šla raven, tik preden je bila ta vojna, je šla teč za Crno zvezdo v Beograd in je bila članica njihovega kluba, tudi toli bila. Uh-huh. Pa je bila pa vojna in so je pač takrat rekli, da najbolj, da gre nazaj. In je pač takrat šla nazaj sem in je pač takrat pol prenehala, pa je imela, mislim, da še na poškodbo tetive. In se pa profesionalno je tudi prenehala, je pa tako, pač
turno smučka še, malo greva okrog, kolesar, rekreativno za sebe, malo gre tudi na okrog. Mislim pa, da moram jo pohvaliti, da tudi državna prvakinja, mislim, da v dvojicah, zdaj ne moram se spomniti imena, za eno tekačico, z tekmovalko, tudi ni bila prej tekačica na smučkah, ne moram se imena spomniti, sta bile državne prvakinje v dvojicah na Golteh, v tekmovalnem turnem smučanju. Se pravi, ni, Maren, edini familij, ki ima cel kup pokalov pa medalj, vidim, da sta... Ne, to nisem. To delš od tega, ne? Bila, ona je bila pa, mislim, da še, ker se tako teč, teh atletskih točk tiče, je bila pa vrhunska za tiste čase top atletinja. Bravo, no tega nisem videl. Mislim, da je bila ena najboljših v Jugoslaviji, tudi te krose je tekla, ima tudi tak zvezek, kako izgleda to, kar se še iz dobe pred... Recimo, pred internetne dobe, ja. Pred ja. Interneta. če so pisti izrezki v to, ja, joj. Na tole naslovu lahko pokažem, jo, državno prvenstvo 98, ga nem, če se vidi. Aha, evo, če smehen še dvigen, ja. Evo, Zupančič, čaki, kva piše? Ja. Na vzdol kar po zraku, bravo, ja, vidiš. Zdržavam prvako v gorskem teku, pa nisem res. Pomočnik v dnevniku napisal. Bravo, po zraku. Jaz grem na vzdol že od nekdaj, tako da. To se je že takrat so vedeli. Zdaj pa še zmer drži, ne, tako da Marjan še dober naprej zbirajo vse te kome na stravi, na gori in na dola, ne, zdaj si čist ponoril s tem, ne. To je zdaj tako malo za neke za hobi. Motivacijo, za kakšne treninge, drugače pa ni to nič resnega. Jaz pred, komu rekel, praktično do pol leta nazaj ali pa en let nazaj nisem vedel, kva je to strava. No, zdaj pa... Nisem pač bil nič aktiven tam. Pač zdaj sem pa videl te vceke, pa tudi le en kolegi so mi malo rekel, tako malo. So rekel, zakaj pa, Marjan šel na stravo, pa tako dobro smo smeli. Mislim, so zdaj še malo na stravo, ali, to je tako, mislim, to je, pač šlo je za trening, ni to nekaj nač resenega, pač, vidim pa, ne, zdaj so, da je tudi virtualno se da pa nekako tekmovati z drugimi. Je pa to čist nekaj drugega, no, tako da ni, ne moreš to primerjati uživo, takrat, ko poč startna pištola, tudi na stravi sem videl, po uri si šel rezultat, na stravi pa par sekund ni, ne, tako da tudi strava ni točna. No. Ja, pa moš pa jeti in uvidi zadevo. Ja, tudi res je, ni da, še 100%. Kaj še na ceg grem pa je zares, tako da ga za par minut izboljšam, recimo zadnje sem še izrobil, kaj dal dobrih 17 minut, tako da. No, nikoli nisem nadal tekel za trening na fulo. Sem rekel, je, gremo enkrat za... Me pa dala na svet, mislim, ne na svet, sem pa Tina Klinar je, pač sem videl na stravi, sem rekel, bom šel pa še jaz. In, naš verjev... Ste se srečala, ne? Naš verjev, jaz grem na Roblek, tik 200 metrov pod Roblekom srečam Tino, glik dole. Dole sem pa jaz. In sem jo pa malo pred koncem ujel, pa sem pa v cilj dole, pa koči še malo poklipetala dole. Na parkingu. No, jutr ne grem jaz na Robleka, ker bo gužva zgleda, a ne, zdaj, ker si povedal, a ne. To tudi, recimo, zdaj za gor niso razmerja, a ne. To je res, za dol pa, ja. Za dol pa mar bit, no. Mar bit. Ja. Marjan, super je bilo tole, spoštovanje in ceni, to je bil legendarni Marjan Zupančič. Daj, Marjan, čist za zadnjo misel, za popotnico najnim gledalcem in poslušalcem, poslušalkam in gledalkam, mogoče lahko poveš za motivacijo, kako se ti motiviraš za vse te izzive, za vse te napore, za premagovanje vseh teh bolečin, za preseganje samega sebe. Kakšen je recimo tvoj recept ali pa tudi posledično na svet auditoriju tam zunaj? Ja, vsako stvar, ki jo počneš, jo moraš početi z veseljem. To je prvo. Če ti nekaj gre za to, da, ne vem, da boš ne vem, nekaj na stravi naredil, ali pa da boš nek za to, da se boš pokazal, koliko je zdaj moderna, recimo, da so vsi neki, bi bili tekači, še moji sodelavci, ki imajo 100 plus več kila, pa jim nekaj naretuje. Prvič, to moraš početi z veseljem. Če jaz to ne počel z veseljem, ne bi to delal že več kot 35 let. To je prvo. Pol, vsako stvar moraš početi
tako, ne smeš pretiravati. Ne? Da, če hočeš športati, pa da boš tudi po mojih letih še kolikor tako zdrav, je to treba z neko mejo. No? V bistvu, te vrhunski športniki, večina je, ali se potem neha, pa se pa zredijo, ali pa so vsi nekaj razmontirani. Jaz po mojih evo, 50-ih nimam praktično nič, ne poškodbe, lahko tečem, normalno delam krčem na nivoju za kakšnega 50-letnika, kom rekel, so rezultati svetovnega nivoja. Menjati treba športe. No? Recimo jaz sploh v tem preprevalnem dobu po zimi, malo greš na sobno kolo, malo greš hodati, malo greš sturno smučkati, lahko tek na smučkah, malo tek, potem greš, enkrat greš tek v hrib, enkrat greš po ravnini, pa če treba malo zamenjati stvari. No. Najbolj pomembno je pa, ne moreš biti neki tekač, pa imeti 100 kila. No. Ker potem kolena, me sprašujejo kolegi ali pa sodelavci, kot da tebi nič kolena. Pa to. Ana, jaz imam pol kil manj kot ti. Ne? Tisto stvar, ki počneš, moraš početi, ne more biti en bodybuilder tekač. Ali pa, tudi jaz ne morem, ne vem, 200 kil dvigati. Ali pa 150 nad glavo. Ne? Pač tako je. Ne? Ja, Marjan, super. Pa uživati na tej športu, pa to je to. To je to. Super si tole vse povedal, hvala ti za super pogovor, sproščen pogovor je bil, zato je pa toliko časa trajal, pa sploh nisem vedel, da čas tako hiter teče, ne, ker imaš toliko stvari zanimivih za povedati, jaz imam toliko stvari še, ki bi te vprašal, ampak to pa ja, za drugič. Ja, toliko stvari ste nabrali. V teh letih, tako pa še se bodo. Lej, jaz ti želim lepo praznovanje Abrahama zdaj, ne? To res moraš lepo obraznovati kljub ukrepom in koroni in tako naprej. Ja, kaj dosti družiti se ne smemo, ali kaj še kaj virtualno, lej, odlavho, tako, ali, ja, tako. Tako sem že prej razmišljal, kva bi jaz za 50 letnico odlavho, ali pa no, to pa kva bi si naredil. Lej, zgled, da ne bo kaj hudga. No. Ali bom šel verjeten na turne, ali bom šel iztečt, ali pa kaj, praktično nič delo. Pač treniram, zdaj zimsko obdobje, delam bazo, nisem v neki top formi, čeprav grem ko temu kolegu podred kašen komu spod. moram kašen ga zdaj, da jih ne bom pa pol let imel preveč, ker bom vse. Spod bom glubo, moram držati v glubo. Evo, upam, da se tale korona čim prej razkadi, da bo sezona ja, zalavkala. Da bo tekne, da. Tako, da boš te dirkat, da bo šel tudi ti dirkat, da ja, bo spremljal. Da bomo več na tej strani. Da. Tako, ne, da ne bomo samo virtualizirali, da bomo tudi ja, zares se kaj videli. Tako da, Maran... grešim, čeprav ja, sem praktično skozi v službi ali pa na treningu, glede tega nimam nič nobene razlike, ampak pogrešam že to, no, da bi se, ne, da smo se dobili dan ponovati partonijom v kombiju, pa smo imeli kakšno debato, pa družba, ne, kako se bomo drug dan udarali. te čase, evo, bomo dobili nazaj letos, jaz se verjamem tako, tako da, evo, stan zdrav, ostan motiviran, lepo enako, se imej, Marjan, srečno in ja, hvala ti. Ja, živo. Čau.